spoštovani sodelujoči na komisijo o strateškem posvetu o prihodnosti Slovenije in Evrope in o varnostnih vprašanjih. Gospod Franci Kangler, državni sekretar na ministrstvu za notranje zadeve in tudi v funkciji predsednika Nove ljudske stranke, gospa državna sekretarka mag. Mojca Kirbiš-Rojs, državna sekretarka v službi vlade za regionalni razvoj, gospod poslanec in podpredsednik Slovenske ljudske stranke Franci Kangler, Franci Bogovič, in Rok Felik, tudi na Slovenski kulturi sodeloval na tem komisijo o varnostnih in kibernetskih vprašanjih. Naj uvodoma povem, da se je danes, so se zbrali tu na prvem delu dvodnevnega srečanja, ki smo ga pripravljali v zahtevnem času pogojev koronavirusa, in zato bi najprej prosil, da vsi, ki ne govorite, koliko je možno, da v celoti spoštujemo pravila COVID-19. Torej, kot veste, z maskami povsod tu so razložila, držimo se za povedane razdalje, da naredimo vse, kar lahko za varnost sebe in drugih, da bomo kljub temu lahko izpeljali pomemben, verjamem tudi zanimiv program današnjega in jutrišnjega dne. Torej, med vodničarji in tudi sicer glede strateških vprašanj, o katerih bomo danes tudi govorili, še posebej lepo pozdravljam gospoda Andreja Čuša, predsednika stranke Zelenih Slovenije, ki bo na tem posvetu govoril o slovenski in evropski okoljski paradigmi. In ker ste mnogi med vami verjetno zasledili, da v teh dneh pravzaprav nastaja oziroma je bilo javno, so bili javno predstavljeni prvi obrisi nove povezave, ene nove ponudbe. Lahko bi rekli tudi nove politične sile, katere cilj je povezati stranke, skupine, posameznike, ki želijo odigrati svojo povezovalno vlogo, ki imajo pomembna sporočila in pomemben program, ki pa ga glede na veljavni volilni sistem praviloma težko veljavljajo v parlamentu zaradi pogojev, ki so pač težje dosegljivi. Med tem je seveda tudi Slovenska ljudska stranka, kjer je povsem evidentno, da odkar Slovenske ljudske stranke ni v slovenskem parlamentu, so vprašanja povezana s prihodnostjo, z razvojem slovenskega podeželja, njegovo poseljenostjo in obdelanostjo, s prihodnostjo slovenskih kmetov, in je zato treba narediti vse, da bomo našli zanesljivo pot za močno, ne za kakršnokoli, za močno zastopanje v slovenskem parlamentu. Ker v slovenskem parlamentu ni Zelenih Slovenije, je premalo slišan glas o okoljevarstvenih vprašanjih, ki morajo vedno biti tudi na ustreznem mestu. In tako velja tudi za številne druge skupine in druga vprašanja. V teh dneh se zahvaljujem vsem, ki ste v zadnjih tednih in mesecih pomagali s številnimi pogovori in boste tu intenzivno sodelovali tudi v prihodnje. Smo opravili tudi številne pogovore z skupinami, posamezniki. Med drugim, kot veste, je bilo že izpostavljeno ime dr. Ernesta Petriča, ki je povedal tudi javno, da želi aktivno pomagati, da bi ta povezovalna sila uspela. Danes sem imel z njim daljši pogovor in mi je povedal, da je nekako ocenil, verjetno tudi po včerajšnjih odzivih, da dokler, in naj povem, mi smo dobili številne, izključno pozitivne odzive, vsaj do mene so taki prišli, morda je pa kdo dobil tudi kakšnega drugačnega in je povedal, da dokler ima funkcijo svetovalca predsednika države,
je morda prav, da se strankarskih srečanj, to pa je razširjena seja izvršilnega odbora Slovenske ljudske stranke, sam neposredno ne bi udeleževal, da pa v celoti stoji za tem, kar je povedal in v celoti podpira in bo podpiral ta prizadevanja. Prav tako sem imel daljši pogovor danes z gospodom Andrejem Šterom. Mnogi med vami verjetno ne veste, da je on član Slovenske ljudske stranke in je bil v celotno obdobje član Slovenske ljudske stranke, manj pa aktiven v kakšnih organih in da je prav tako aktivno, kot aktiven državljan želi prispevati na tak ali drugačen način k čim večjemu uspehu teh prizadevanj. Danes bi peljali to sejo v ta način, da bo najprej malo čisto kratke, sicer štiri točke, ampak bo ključna ta, da trdimo predlog glede preoblikovanja regionalnih odborov SLS in potem vso težo damo temu strateškemu posvetu. Bi pa uvodoma najprej prosil našo lokalno predsednico, koordinatorko, regijsko voditeljico, gospo Vesno Starman, če je za par besed. Dobrodošlico. Naj povem, da v bistvu ta lokacija ni bila naključno izbrana. Kot je že predsednik povedal, nam je zelo pomembno ne samo beseda povezovanja, ampak dejansko povezovanje. In tukaj, verjetno že, če še ne veste, vam priporočam, da preberete zgodovino tega prostora, tukaj je bil en samostan, torej tukaj imamo že povezavo med zgodovino in moderno. Med modernim obdobjem, ker smo namreč v občini, najmlajši občini, občini, ki se zdaj zelo, zelo razvija, občini, ki zna se tudi tako povezovati, tudi sodelovati s koprsko občino. Poleg tega, kot sem rekla, smo v Slovenski Istri, kjer imamo v bistvu vse pogoje za to, da preženemo COVID, tudi uradno imamo najmanj obolelih, ker imamo burjo, ker imamo morje, ker imamo sonce. In verjamem, da bo sta ta dva dneva kljub napovedim sončna, da bomo z našo energijo uspeli obdržati vsaj takšno vreme, kot je danes. Sicer pa vsem želim ne samo lepo doživetje v Ankaranu, ampak predvsem učinkovito in plodno. Hvala. Povabim domačega župana, gospoda Gregorja Strnčnika, pozdravljam besedo. In se mu lepo zahvaljujem za udeležbo na da se prišel pozdraviti na to srečo. Lepa hvala, spoštovani vsi prisotni, spoštovani gosto, dobrodošli v dvorano Ankaran. Poleg pozdravnega nagovora bom vendarle dve besedi spregovoril, ki bosta zagotovo zanimivi za vse vas, kajti ankaranska zgodba in ankaranska občina je v slovenskem prostoru dejansko nekaj posebnega. Res je najmlajša občina, ki je bila ustanovljena leta 2011, na zelo drugačen način kot vse ostale občine v Republiki Sloveniji. Nam v Ankaranu ni bilo potrebno lastne občine, tudi meni ne županstva. Mi smo bili v ta proces ustanavljanja preprosto prisiljeni. Po letih in desetletjih načrtnega izključevanja iz kakršnihkoli razvojnih perspektiv je lokalno prebivalstvo prišlo do točke, ko je bila ustanovitev lastne občine edina rešilna bilka, edini izhod v sili. 24. julija 2008 je v mestnem svetu občine Koper bila točka dnevnega reda, seveda poleti, ko ni nikogar nikjer, da se naselje Ankaran razdeli, da se ena tretjina krajevne skupnosti odščipne in priključi potem na koprsko stran
je seveda za vplivno območje pristanišča. En drug zakon o naseljih pomenovanju ulici hišnih številk določa, da pa se meja naselji ne sme spremenjati, če je v postopku ustanovitev občine. Zgolj v državnem zboru z pobudo za ustanovitev smo lahko krajevno skupnost povrnili in smo tudi jo. Tako se je začelo in tako je potem občina tudi nastala. Vendar je specifika občine Ankaran ta, da je na tem območju izjemno prepletena z državo Republiko Slovenijo. Gre za največji infrastrukturni, verjetno tudi najpomembnejši infrastrukturni objekt, torej pristanišče, in pa niz ostale infrastrukture, vojašnica Slovenske pomorščaki, torej 430 mornariške divizije, kompleks Hadrian Ankaran, turistično podjetje, ki je v državni lasti, ortopedska bolnišnica Vrtovca, ki je evropski fenomen kakovosti, in ta državna infrastruktura, tudi cesta, po kateri ste prišli, je državna cesta, skupaj z državnim prostorskim načrtom, kar eno tretjino območja občine Ankaran pokriva regulativa Republike Slovenije. Ta specifičnost nas je pripeljala v položaj, ko je potrebno harmonizirati prostorske in razvojne vidike države in lokalne skupnosti na istem območju. Mi smo v naš razvojni program in načrt oblikovali v treh sklopih. Tretji sklop govori o sožitju ob tem območju med občino, pristojnosti občine in države, kjer se nahaja najpomembnejši tudi obrambni infrastrukturni objekt, mornarica Slovenske vojske in vojašnica Slovenski pomorščaki, kjer naša plovila nimajo ustreznih privednih mest, kjer sta vojaški ladji Ankaran in Triglav obvezani v Luki Koper pod živinskim terminalom, kjer dostopa do morja mornarica tako rekoč nima in je to sramota za Republiko Slovenijo. Občina Ankaran bo v ponos, ko bo to urejeno tako, kot se za slovenski rod mornarice spodobi. Drugi sklop govori o potrebni posodobitvi pristanišča. Slovensko pristanišče, kot je danes, je zastarelo. Temelji na državnem prostorskem načrtu, ki je zastarel akt iz let 70-80 prejšnjega stoletja in ki je nastavljen na nekaterih konceptualno zgreženih izhodiščih. Namreč snovalci pristanišča iz leta 57-60 so šli pogledati, kako pristanišče zgleda. Na reko v Trst, v dve pristanišči ima ta hribovito zaledje, gorato zaledje in je širitev pristaniške infrastrukture bila logična. Koprsko pristanišče, z razliko teh, ima ravninsko zaledje in bi moralo se širiti v notranjost, da bi se tovor skladiščil na ravninskem zalednem delu, ne pa na širokih pomolih izgrajenih za zasipavanje morja. Pomoli v koprskem pristanišču so prevzeli skladiščno funkcijo. Tovor na njih se skladišči, namesto da bi se manipulativno izkrcalo, prekrcalo. Koprsko pristanišče bi že danes lahko imelo 4 pomole, bolj vitke, enkrat več priveznih mest, to je njegova šibka točka. Zato je koncept tretjega pomola, da enako v starelih izhodiščih zgre še en koncept in ga bo potrebno popraviti. Koprsko pristanišče je potrebno posodobiti in ga elektrificirati. Potrebno je pripeljati daljnovod Divača Koper, usmisliti drugi blok jedrske elektrarne Krško, da se plovila ladje v koprskem pristanišču več ne poganjajo z lastnimi dizel agregati in zasmrajajo in so hrupna, ampak da se priključijo na elektriko. Koprsko pristanišče mora postati najsodobnejše pristanišče severnega Jadrana. In v koprskem pristanišču je potrebno upraviti prestrukturiranje pretovarne dejavnosti. V koprskem pristanišču se pretovarja kerozin, ki je slovenski Istri dozel pitno vodo. Slovenija ne potrebuje kerozina. Če že, naj se skladišči kje drugje, ne pa na čelu drugega pomola. V koprskem pristanišču se pretovarja žive živali. Zaradi uprednega klanja v arabskem svetu se izvažajo živa goveda in se pretovarjajo v koprskem pristanišču.
V koprskem pristanišču se pretovarja na skladišče premog, ki je energent, ki se mu sodobni svet odpoveduje, mi pa imamo največji terminal za premog na Sredozemlju. Oprostite, Italija v Kopru skladišči pri svojih 7900 km obale premog skladišči na slovenski obali, ki je 46 km. In te koncepte je treba spremeniti. Vse te pretovorne dejavnosti določa vladno uredbo o državnem prostorskem načrtu. Prosim vas, dajmo jo enkrat iz sveta in posodobimo ta akt, ki je zastarel. In v prvem sklopu našega razvojnega načrta govorimo o izgradnji četrtega obmorskega središča. Poleg Pirana, Kopra in Izole je potrebno vzpostaviti tudi obmorsko središče Ankaran kot mednarodni projekt zelenega polotoka med dvemi sodobnimi mesti, Trstom in Koprom, med dvemi sodobnimi pristanišči, Tržaškim in Koprskim. Sosedna občina Milje, Muđa, ima popolnoma skladen razvojni načrt kot Ankaran. Govorimo o zeleni oazi, ki je potrebno očuvati. Vendar je za naselje Ankaran, ki je po demografski projekciji projecirano za leto 2030 na 5000 prebivalcev, potrebno vzpostaviti kompletno centralno dejavnost. Za osnovno šolsko izobraževanje, predšolsko vzgojo posodobiti, zdravstveni dom, institucionalno varstvo starejših, kulturni dom, to so vse stvari, ki ostale občine že po Sloveniji imajo, v Ankaranu tega tako rekoč ničesar ni. Samo tiste projekte, ki jih je smiselno, mora biti tudi v dolgoročni finančni perspektivi financirati ali podelno financirati iz evropskih virov, smo nanizali 59 v skupni višini 273 milijonov evrov. Če gremo od tega, kar je državne infrastrukture za potrebe ortopedske bolnišnice v Dolotra garažno hišo, za potrebe Adria Ankaran garažno hišo, to niso občinske potrebe. Razmetanje avtomobili po občini so pa županov problemi in urejanje bilovčega prometa. Skratka, država mora na območju Ankarana zelo veliko poskrbeti za njeno infrastrukturo. Ampak če od tistih 200 milijonov za Ankaran gremo po 5 milijonov vsako leto delati sami, bomo potrebovali 40 let. In točno to je to, ker ti čas se v Ankaranu ustavil leto 1980 in od takrat ta prostor ni bil ničesar. Vse bomo morali izgraditi sami. In se tega ne bojimo. In smo na to ponosni. Po zaključku pa samo še dve besedi. V Državnem zboru Republike Slovenije je občina Ankaran seveda doživela več in še marsikaj. V šestih zakonodajnih postopkih Državnemu zboru ni uspelo izposlovati zakon o ustanovitvi občine Ankaran. To je kasneje za svojo odločbo storilo Ustavno sodišče Republike Slovenije. Pa vendar, kadarkoli javno nastopam in imam priložnost govoriti, izpostavim, da brez poslancev Nove Slovenije in pa predvsem brez poslancev Slovenske ljudske stranke občine Ankaran nikoli ne bi bilo. To, da je na matičnem delovnem telesu takrat poslanec Vili Trofenik skoraj uro govoril o vinorodnih okoliških prekomulja in za naravno vrčeval, da ne bi dal na glasovanje odločitev, ali so izpolnjeni pogoji za razpis referenduma, računajoč, da bodo ostali poslanci šli na drugi sestanek, ker so imeli takrat druge obveznosti, pa niso. So stali pred vrati, niso pustili napustiti seje, morajo dati na glasovanje, izglasovali ste pravico do referenduma. V Ankaranu smo izpolnjevali vse zakonske pogoje, izglasovali smo prepričljivo referendumsko odločitev, da na državni zbor tega ni hotel udejanjiti. Jaz se vam vsem v imenu Ankarančanov iskreno zahvaljujem za to vašo držo. V vseh šestih zakonodajnih postopkih ste dosledno podpirali to odločitev in dosledno glasovali za občino Ankaran. Na to ste lahko tudi vi ponosni, kot smo mi hvaležni. Lepa vam hvala in prijatno bivanje v Ankaranu. Hvala lepa, gospod Strnčnik. Številni izzivi, ki ste jih navedli za prihodnost občine Ankaran, so seveda tudi naši izzivi. Veseli bomo, če bo na katerem od delovnih teles, ki jih bomo sklicevali v prihodnosti, če boste povabljeni in lahko jih predstavili na ta način, verjamem, da bomo lahko še kaj pripomogli tudi v prihodnje. Veseli vam župana mestne občine Koper, gospoda Aleša Rupeša. Thank you.
bistvu prvič v življenju rečem dobrodošli v občini Ankaran. Čeprav prihajam iz sosednje prijateljske občine. Jaz upam, da smo res na stranu, ki je rekel, da ni neključno izbrana lokacija, da tudi občina ni neključno izbrana, predvsem zato, ker ta občina, v kateri smo danes, je zanimiva. Jasno, jaz bi raje videl, da je del ene občine, ampak počasi sem se zavedal, zakaj bi šel do take situacije, da je ena krajevna skupnost izstopila, ali se odcepila in nastala samostojna občina. In dejansko v tistem času je bila to tudi najboljša odločitev, ki bi jo tudi jaz podpiral, zato da zaščiti tisto, kar se dogaja ali pa je dogajalo tudi v naši občini. Imamo občine danes tukaj, ki jasno po razvoju v tako kratkem času ne more dohitevati mestne občine Koper. V strateškem načrtovanju pa je kar nekaj korakov pred nami. Mi smo zamudili veliko priložnosti, danes rešujemo prostorski načrt, rešujemo tudi podeželje, rešujemo nekoliko problemov, ki se jih je zanemarjalo in v katerih se lahko od občine Ankaran tudi marsikaj naučimo. Jaz bom pozdravil vas predvsem iz vidika, ker sem predsednik ene lokalne stranke in lokalne opcije, ki je nastala tako zato, da nastopi na lokalnih volitvah in naredi neko spremembo, ki je bila tistem trenutku potrebna. Že takrat pa sem se zavedal, da obstajate stranke, ki imate svojo 30-35 letno zgodovino in vi ste tisti, ki se združujete, zdržite, ohranjate znanje in ga tudi lahko nadgrajujete, zato da se lahko v naši državi tudi kaj dejansko premakne naprej. Mi smo muhe 4-letnice, 8-letnice, morda še kakšen mandat dlje, ampak mi imamo ne kadro, ne potencijale za to, da bi karkoli lahko spremenili v našem državnem prostoru. Zato sem vesel, da kljub temu, da niste parlamentarna stranka, da zdržite, da še vedno živite in upam tudi, da boste nadaljevali svoje poti in verjamem, da z delom, postrajanjem se tudi rezultati bodo spremenili, kar se tiče raznih volitev. Glede na to, da sem eden izmed županov občin Slovenske Istre, bi rad samo poudaril na specifiko Slovenske Istre in to je, da podeželje je pri nas tudi zelo pomembno, ampak na podeželju se, kot opažam, veliko preveč podarja samo kmetijstvo, turizem na kmetijah in podobne stvari. Imamo pa ogromno prebivalcev, ki živijo na podeželju, ki bi radi ostali na podeželju, pa niso kmeti. Pa se ne bi radi ukvarjali s turizmom, tako da imajo samo vrtiček pred hišo in teh je veliko. Verjetno tudi drugod po Sloveniji, tu v Slovenski Istri pa morda še kakšen več. Dajmo razmišljati tudi iz vidika razvoja podeželja o teh ljudeh, ki potrebujejo samo dostojne pogoje za bivanje, tako kot se ostali. Hvala lepa. Hvala lepa. Gospod Bržan, jaz sem prepričan, da ni nobenih razlogov, da bi bila vaša stranka muha ena dnevnica, torej da boste uspešno delali naprej in če bo kakršnikoli ocena, da lahko kje tudi sodelujemo, vedno dobrodošli, še posebno pa pri vseh tistih razvojnih projektih, kjer nas tako ali drugače stvari povezujejo in sodelujemo in lahko preko urbanskih klubov in preko drugih oblik. Jaz trdno verjamem, mi smo to tudi večkrat povedali, da bo Slovenska ljudska stranka, ki je danes močna lokalno, 334 občinskih svetnikov, 42 županov, ena od petih strank ima evropskega poslanca, dva državna sekretarja, 8 od 40 državnih svetnikov, da verjamemo, da s tem, ko bomo tudi parlamentarna močna stranka ponovno postali, bo tudi ta skladnejši regionalni razvoj, do katerega nekako ne uspemo priti, kot ne uspemo priti z regionalizacijo in tako naprej, da bomo vendarle prispevali tudi z tem svojim nastopom. In še enkrat res lepa hvala za to vaše današnje sodelovanje in seveda prav lepo povabljeni, da sodelujete tudi naprej. Koliko vam čas dopušča, jaz bi rad še enkrat pozdravil tudi vse mlade iz nove generacije Slovenske ljudske stranke. Verjetno ste videli, da je danes med nami veliko mladih, ki so, mislim, zdaj drugi dan, bodo tri dni tukaj v Slovenski Istri. Slovenska ljudska stranka je, mi smo zelo veseli, da imamo ponovno močno novo generacijo,
nam manjka dejansko cela generacija in prav s tem, ko želimo dati težo mladim na vseh področjih, ko govorimo o organih stranke, o parlamentarnih volitvah, o volitvah organe kmetijsko-gozdarske zbornice, ki so pred nami, želimo in tudi želim vam položiti na srce, dejte povsod, kjer imate možnost, podpirajte mlade, spodbujajte jih, da grejo na močna mesta, da se izpostavijo, podobno kot ženske, ker je prav tako pomembno, da je ta ženska dimenzija čim bolj, vsekakor bolj kot do zdaj še, čim bolj tudi prisotna. Morda na začetku samo še to večinoma veste, torej po tem današnjem dnevu bomo jutri imeli, čeprav so me domačini tu iz hotela obvestili, da je med 11. uro in 3. popovdne napovedano res slabo vreme za to moče, ampak upanje umira zadnje pravijo, tako da se lahko še kaj spremeni. V vsakem primeru imamo pa jutri, najprej zjutraj ob 10:30 mašo tu v Župnijski cerkvi za Ivana Omana, dr. Franca Zagožna in druge voditelje Slovenske ljudske stranke in člane pokojne Slovenske ljudske stranke od 1892. leta, ko so naši začetki naprej. Potem ob 11. uri je občni zbor, je kongres Slovenske ženske zveze pri Slovenski ljudski stranki ob stoletnici ženske volilne pravice v Sloveniji, mnogi ne veste, da jo je vzpostavila Slovenska ljudska stranka z dr. Antonom Korošcem. In želimo tudi s tem kongresom počastiti to obletnico. Sporedno bo tudi seja glavnega odbora Slovenske ljudske stranke, potem bo pa obenih osrednji jutrišnji del posvet o demografskih vprašanjih, kasneje bo lahko o tem tudi direktor inštituta Anton Korošec, od Primož Jelševar, kaj povedal, smo zelo veseli, da smo v sodelovanju z Martens centrom, lahko da je prišlo do tega. To je povsem ločen dogodek, ampak v sklopu istega okolja in tako da ste tudi seveda v celoti vsi na to vabljeni in verjamemo, če bo vreme le dopuščalo, da bomo lahko na nadaljevanju na kratko tudi tu na obali, zelo lepem delu, kjer je predvideno še tako srečanje ob spoštovanju vseh pravil COVID-19, kjer bo nam nekaj zapeli domači pevci, domačega ansambla, ki se bo pridružil tudi Oto Pesner in nekaj harmonikarjev, ko bomo tudi dali pobudo, začeli zbirati podpise za pobudo, da bi brata Vilko in Slavko Avsen in Lojze Sladko skupno dobila Prešernovo nagrado za življenjsko delo pri ustvarjanju in izvajanju kakovostne slovenske narodno-zabavne glasbe. Torej, lepo vabljeni tudi na ta jutrišnji dan, tako tisti, ki boste tu prespali, kot tisti, ki se boste lahko jutri vrnili. Jaz bi zdaj predlagal, če se strinjate, mislim, da smo tu sklepčni. Tajništvo, ste v zapisniku, mislim, da med prisotnostjo, je sklepčna zagotovljena? Manja? Je zagotovljena? Potem bi jaz predlagal, da pred tem posvetom, če se strinjate, bi danes šli samo lahko ob potrditvi na vzočnosti, torej če je sklepčno zagotovljena, samo na to četvrto točko. Glede novih članov izvršilnega odbora je gospod predsednik predlagal, da bi morda kakšnega mlajšega razna iz koroškega konca, kjer nam zelo manjka, da dobimo ponovno vzpostavno močno ljudsko stranko in bomo to do naslednje seje postavili in tudi o tem glasovali. Predlagam torej potrditev tega dnevnega reda, ki ste ga je prejeli z vabilom, prosim, da člani Slovenske ljudske stranke izvršilnega odbora potrdite z dvigom rok. Kdo je za ta dnevni red? Je kdo proti? Ni nihče proti. Ob sklepčnosti je seveda predlog dnevnega reda sprejet in dajem samo predlog, samo dva stavka pojasnilo glede četrte točke. Predlog je, da bi osnovni regijski odbor, regionalni odbor Slovenske ljudske stranke v prihodnje bil enak, kot je volilna enota. Torej, da bi imeli 8 osnovnih regijskih odborov, ker je 8 volilnih enot, kar ne pomeni, da ne smete več imeti
tudi v ožjih skupinah. Recimo, če gledamo volilno enoto, ki vključuje Celjsko, Savinjsko, Saleško in Koroško, je brez težav lahko Savinjsko-Saleška ločeno, Celjska ločeno, tudi Koroška ločeno, ampak osnovni odbor, da je pa volilna enota, osnovni regijski odbor, zato, da bomo imeli tudi merljive rezultate, ker je namen, da postopno tudi regijskim koordinatorjem oziroma predsednikom damo tudi večja pooblastila in da bodo tudi skladno z uspehi, z rezultati v posamezni enoti in regijskem odboru, pač tudi sledile posledice, pozitivne ali pa drugačne. Se pravi, da bo to motivacijsko in stimulacijsko za to, da bo se aktivno delovalo. Zdaj, če je kakšna posebna razprava na to temo, sicer bi izdal to predlog na glasovanje. Če ni razprave, kdo je za ta predlog, da je osnovni regijski odbor enak, kot je volilna enota? Kdo proti? Nihče proti, hvala lepa, s tem je ta predlog sprejet. Če je pod točko razno v tem prvem delu, kakšna posebna stvar, sicer bi s tem ta del zaključil, jaz bi pozdravil, zdaj vsak od vas je upravičen, bom rekel, to pozdravljanje vedno narodno, ker pozdraviš med nami, so tudi drugi vodilni iz Ljudske stranke, predsednica glavnega odbora, Darja Jamnik, pozdravljam, torej v ekipi nove Ljudske stranke, z Maribora je tudi novi državni svetnik in dolgoletni predsednik urada, načelnik upravne enote, gospod Željko Vogrin, gospod Željko Vogrin. Lepo pozdravljam tudi na Markota, ki organizacijsko aktivno vodi. Lepo pozdravljam podpredsednico Zelenih Slovenije, dr. Nado Pavšer. Ne vem, če veste, bila je začetnica in neumorno ustanavljala na stotine ekošol v Sloveniji in to predstavljala tudi v svetu, med drugim po bivših jugoslovanskih republikah in drugje. Smo zelo veseli, da je z nami tudi sekretar Zelenih Slovenije Nec Škof. Nimamo več 15 let. In seveda lepo pozdravljam tudi vsem drugim, ne bom ločeno pozdravljal in si želim, da danes skušamo na tem posvetu izluščiti nekatere stvari, ki so po ocenah uvodničarjev in tudi po temu razpravi pomembne, po eni strani za prihodnost razvoja Slovenije, in po drugi strani so ocenjene kot tiste, kjer je možnost, da tudi Slovenska ljudska stranka aktivno pripomore k uspešnemu izvajanju posameznih vsebin. Tu bo v tej prvem delu bi predlagal, da bi najprej magistra Monika Kerbiš-Rojs spregovorila o črpanju evropskih finančnih sredstev, verjetno vsi veste in ogromno se govori o tem, da je Slovenija zdaj pred največjim svežnjem, kakršnega ni bilo v času samostojne Slovenije in ga verjetno tudi ne bo naslednjih 20, morda tudi več let in je izredno pomembno, da bi ta sredstva uspešno počrpali in tudi počrpali za prave projekte. Tako da predlagam, da najprej magister Kerbiš-Rojs predstavi ta osnovni del in da potem dopolni oziroma nadaljuje za svojimi pogledi poslanec, podpredsednik SDS Franci Bogovič, potem pa gremo na varnost in ekološka vprašanja. Prosim, magister Monika Kerbiš-Rojs. Podala tiste najpomembne informacije.
Zdaj,
vidite dejansko, kako se ti instrumenti med seboj tudi prekrivajo. Iz te slike je tudi možno potegniti sklep, da bodo pritiski v naslednjih dveh, treh letih za porabo teh sredstev izjemni. Kajti glavnino denarja je treba porabiti tam do leta 2023, potem naslednji paket do leta 2026 in pa potem zadnji projekti se bodo izvajali tam nekje do leta 2029. Zdaj, ker so to precej tako specifične teme, mogoče neke podrobnosti ne bi zahvaljala, če bo potem koga kaj bolj konkretno zanimalo, pa bi vam razložila. Pomembno je tudi to, da bo treba v naslednjih letih črpati na leto več kot milijardo evrov. Če si predstavljate, kakšen denar je to. V spodnji tabeli pa vidite dejansko, koliko je bila Slovenija do sedaj sposobna črpati. V letu 2014-2015 nismo porabili na niti evra, potem v letu 2016 dobrih 100 milijonov, potem v 2017 200 milijonov, potem pa približno 300 do 400 milijonov letno. Tako da zdaj bo res treba tempo dati nekako krat 3, da primerjali s tem, kar je bilo do sedaj. Tu na tej sliki vidite dokumente, ki se v tem trenutku pripravljajo. Se pravi, mi moramo v tem trenutku spremeniti obstoječi operativni program. Tu imamo nekako cilj zastavljen do konca tega leta. Potem načrt za okrevanje in odpornost je sklep vlade, da ga moramo pripraviti do 8. oktobra. In pa potem vse dokumente za obdobje 2021-2027 do decembra tega leta. Tu čisto iskreno je to za nas kar velik zalogaj. Služba vlade za razvojno kohezijsko politiko se je v zadnjih letih precej osiromašila, kar se kadrovske strukture tiče. Mislim, da je bilo samo v zadnjem letu in pol na tem položaju 5 ministrov. Posledično pa je tudi veliko tistih dobrih kadrov odšlo, bodi si v tojino, bodi si v gospodarstvo ali pa tudi v regije. Tako da smo pred precejšnjim izzivom. Da bi nekako uspešno izpeljali te svoje naloge, je bilo nekako pod konc julija oziroma 24. julija, so bili sprejeti tudi posebni sklepi vlade, s katerimi so se oblikovali dve posebni skupini za pripravo vseh teh dokumentov. Prva je strateška, to skupino vodi predsednik vlade. Njegov namestnik je naš minister, se pravi gospod Černač. V skupini pa so tudi gospod Simič kot predsednik strateškega sveta za birokratizacijo, potem ministri vodilnih resorjev in pa dva državna sekretarja. To je državni sekretar pristojen za evropske zadeve iz kabineta predsednika vlade in pa jaz. Druga skupina pa je operativna. Ta se bo sestala enkrat tedensko in potem pripravljala tudi vse potrebne dokumente za krovno skupino, ki se bo sestala enkrat mesečno. To pa vodim jaz. Namestnik je državni sekretar iz kabineta predsednika vlade. V njej so v bistvu vsi resorji, ki so kakorkoli vezani na razvoj in pa tudi državna sekretarka iz kabineta predsednika vlade za debirokratizacijo. Zdaj naše naloge so kot rečeno, da pripravimo nacionalni načrt za okrevanje in odpornost, potem da v bistvu zberemo nabor projektov iz terena in jih tudi pregledamo in ustrezno vrstimo vse navedene instrumente. Zdaj upravičeno stroško teče od 1. februarja 2020. Tuči vam dam čisto konkreten podatek, smo do 10. augusta pred rok se strani ministrstva zbrali potreb za dobrih 10 milijard evrov in še enkrat toliko do občin, tako da v naslednjem mesecu nas čaka evalvacija teh projektov, ki jih bomo pač morali razpoloviti. Dobesedno se bomo morali odločiti, katere so prioritete in potem resnično pofinancirati tiste najbolj prioritetne projekte.
Kar se tiče debirokratizacije, tu tudi mislimo zelo resno, smo pa pred velikim izzivom, ker mislim, da imamo v Sloveniji okrog 50 tisoč predpisov in smo ena najbolj zbirokratiziranih držav na svetu. Pravzaprav tisti, ki delate v evropskih projektih, tudi sami veste, koliko dokumentacije morate dostavljati za vsak projekt, tako da tudi nameravamo dobesedno prečesati vso zakonodajo, uredbe, navodila in vse tisto, kar ni pomembno tudi odpraviti. Zaradi tega pa je tudi ključno, da se nekaj časa držimo na položaju, kajti to se je že marsikdo zastalo, pa potem zaradi številnih menjav nekako ni uspelo. To so v bistvu usmeritve Evropske komisije, ki jih moramo pri pripravi programov upoštevati. Se pravi, navaditi se moramo na izraze, kot so odpornost, potem zelena Slovenija in pa digitalna Slovenija. Vse v bistvu to so čist neke normalne zadeve, ampak ko se bo pisalo programe in projekte, se pač temu ustrezno treba prilagoditi. Recimo pod zeleno Slovenijo imamo še vedno čistilne naprave, kanalizacije, vodovode, energetiko, se pravi energetske obnove stavb. Pod odpornost imamo pač spodbude podjetništvu predvsem. Pod digitalno Slovenijo pa bi radi vključili projekte tako na področju države, kot lokalnih skupnosti, kot podjetij. Kar je pozitivno za področje je, da tudi sama Evropska komisija namenja precej pozornosti zdravstvenemu sektorju in pa socialnemu sektorju. Tu nažalost v preteklosti ni bilo možnosti priti do sredstev, tako da zdaj usmeritve imamo in bomo dejansko lahko vlagali v obnovo zdravstvene infrastrukture. Tudi kar naštejem, imamo v načrtu izgradnjo infekcijske klinike Maribor, Ljubljana, potem negovalne bolnišnice po Sloveniji, potem vlaganja v zdravstvene domove. Res pa je teh potreb spet tako veliko, da se bo treba odločiti za neke prioritete. Vsi poznate tudi stanje na področju domov za ostarele, tako da tu nam tudi omogoča, da bomo lahko te zadeve uredili. Tako da se veselimo, da je tudi Evropska komisija to zdaj po pandemiji spoznala kot neka prioritetna področja. Zdaj pa še sama priprava nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost. Tu smo mi imeli izjemno malo časa, da ta prvi dokument pripravimo. Pravzaprav samo 14 dni za izhodišča. Medtem ko prvi osnutek, kot rečeno, se pričakuje 8. oktobra za obravnavo na vladi, ker potem pa ga bo treba že neformalno predložiti v obravnavo Evropske komisiji. Tako da pri tej pripravi smo upoštevali priporočila Evropske komisije državi članici, potem poročilo o razvoju UMAR, OECD priporočila in pa številne nacionalne strateške dokumente, ki so spisani po posameznih ministrstvih. To je časovnica priprave nacionalnega načrta za okrevanje. Se pravi, v četrtek smo izhodišča že potrdili na seji vlade. Potem sredi septembra pričakujemo od Evropske komisije konkretnejša navodila, na kak način ta načrt pripraviti. Potem 15. oktobra je rok za neformalno predložitev načrta Evropski komisiji. Do konca leta se od nas pričakuje že neka končna verzija. 1. januarja pričakujemo, da bo tudi ta uredba dokončno sprejeta. 30. april pa je skrajni rok za predložitev teh načrtov, ki pa seveda se ga mi upamo, da bomo to vse upravili prej. Ja, to napaka se obračun. Večino aktivnosti bo treba speljati v letu 2021 in 2022, ker potem pa se bodo ti načrti že revidirali in tudi, če ne bomo uspešni, se pravi, če sredstva ne bomo porabili, bodo dejansko verjetno tudi šla na razpolago drugim državam članicam. Z
Zdaj, kar je posebno pri tem načrtu za okrevanje in odpornost, je, da moramo obvezno izpeljati določene strukturne reforme, ki jih pač do zdaj v Sloveniji nismo izpeljali. To recimo konkretno pomeni, da če bomo želeli vlagati v zdravstveno infrastrukturo, bomo morali sprejeti ustrezno zakonodajo na področju zdravstva. Potem recimo tudi enako velja za trg dela, se pravi, če bomo hoteli ukrepe financirati, bomo morali sprejeti ustrezno zakonodajo. Tudi recimo pri energetski učinkovitosti, če bomo želeli stavbe sanirati, potem bomo tudi morali neka pravila spremeniti. Tako da to je v bistvu zdaj prvič, da so zadeve tudi vezane na samo izvedbo reforme. Tu pa je zdaj v bistvu povzetek tega načrta, v podrobnosti seveda ne bi šla, ker je mogoče to malo pred specifično za danes, ampak predstavljamo si ga nekako kot hišo z temelji, z nekimi razvojnimi stebri. Se pravi, v temelje smo dali reforme za ljudi, tu smo se osredotočili na reforme na področju trga dela, potem socialnega varstva in dolgotrajne oskrbe, zdravstvenega sistema, finančnega sistema in pa zmanjševanje birokratskih ovir. Kar se tiče razvojnih stebrov, pa so najpomembnejši, se nam zdi, trajnostni in zeleni prehod, potem podporno okolje za podjetja, digitalna Slovenija, na znanje temelječa družba in pa turizem in kulturo smo izpostavili kot poseben steber, to pa zaradi tega, ker je bilo to področje v preteklosti precej zapostavljeno, sedaj pa nekako evropske uredbe omogočajo, da se spet financirajo projekti na področju turizma in pa kulture. To je mogoče v globem, jaz res, če koga kaj bolj podrobno zanima, bi vam bila bolj na razpolago za vprašanja. Bi pa glede na to, da ste v taki zasedbi mogoče tudi apelirala, da se v bodoče ta služba za razvoj in pa evropsko kohezijsko politiko nekoliko preoblikuje. Mislim, da je bila najbolje zastavljena v času, ko jo je vodil dr. Ivan Žagar. Namreč takrat je poleg kohezijske politike pokrivala še lokalno samoupravo in pa regionalni razvoj, to sta pa zdaj področji, ki jo je vmes nekako izgubila. Lokalna samouprava je trenutno na Ministrstvu za javno upravo, regionalni razvoj pa na Ministrstvu za gospodarstvo. In to je v bistvu, jaz mislim, največja težava za župane, ki potem hodijo kot od Poncija do Pilata po vseh v bistvu resornih ministrstvih. Če pa hočejo še potem se pogovoriti o kakih konkretnih vsebinah, pa morajo še na MOF, na Ministrstvo za infrastrukturo in tako naprej. Tako da v bodoče bi definitivno apelirala, da je to neka služba, ki pokriva tudi lokalno samoupravo in regionalni razvoj in bi bilo veliko lažje. Tako da toliko na kratko. Hvala. Hvala lepa. Naprej dajem besedo evropskemu poslancu gospodu Franciju Bogoviču. Lep dober dan vsem. Jaz bom spravil, ker bom tu. Glede na to, da sem po dnevnem redu videl, da bom tretji površče, zdaj sem drugi, nisem pripravil posebej prezentacije, ker se ponovadi potem kakšne stvari tudi ponavljajo, zato bom upal, da mi boste lahko sledili v nekih desetih minutih, kot smo dogovorjeni, bom poskušal malce spregovoriti, kako sam vidim, kaj se dogaja v Evropski uniji, pa tudi okoli Evropske unije, kaj ti ta del, ki ga bi gospod Petrič, vem, da je zelo izvrstno predstavo, doslej še ni bil. Najprej mislim se prav, da se zavedamo in da priznamo, da je Evropska unija ena zelo zakomplicirana združba, zdaj 27 držav,
ki že vse od konca druge svetovne vojne, ko se začela formirati in v 50-ih nastala, deluje, se krepi in je v bistvu naredila neko območje, ki je bilo porušeno po drugi svetovni vojni, območje sprtih narodov, ki je kreiral zgodovino srednjega veka, tudi za 20. stoletja, naredila v neko oazo miru in tudi blagostanja za ljudi. Zato mislim, da včasih tudi v tem delu Evrope, ali pa v Evropski uniji, jemljamo stvari malce pred samo po sebi umevne, so pa zato, ker je in ker imamo Evropsko unijo. Evropska unija se skozi leta tudi širi in prišli smo do številke 28, zdaj nas je 27 in kajti v Brexitu kakšen stavek več kasneje, Velika Britanija se je odločila, da izstopi iz Evropske unije, na vrata Evropske unije pa trkajo države tega Zahodnega Balkana, kot v tem žargonu bruselskem poimenujejo države nekdanje Jugoslavije in Albanije, ki so tiste, ki so v bistvu na vhodnih vratah Evropske unije. Evropska unija ima še vedno neko obdobje konsolidacije po teh velikih širitvenih procesih, še vedno je zelo različna, če samo gospodarsko gledamo med Bolgarijo in Luksemburgom, kakšna je razlika, pa ni treba vzeti Luksemburg, pa vzamemo evropsko poprečje, vidimo, da je to še več kot trikratnik, štirikratnik po BDP-ju, zato so te razlike, ki na nek način dajo priložnosti enem delu Evropske unije, da se tudi približa, da se popravi, predvsem v teh državah, ki smo se kasneje pridružili Evropske unije, Evropski uniji, po drugi strani pa povzroča tudi kar predvsem nelagodja pri tistih, ko ugotavljajo, kako se ljudje iz te periferije Evropske unije selijo v te najhitreje razvijajoče države in na nek način se demografska slika v nekaterih državah tudi vse tega slabša. Po drugi strani so tudi razlike med, jaz vedno rečem, in to tudi, kada s kolegi Rusijo govorim, ne slišijo mnogi najraje, razlike med tistimi, ki so v srednjem veku kolonializirali ves svet in tistim delom Evropske unije danes, Evrope, ki je takrat pravila Evropo pred vpadi Turkov. To je, ne bom razvijal te teze naprej, ker ni dovolj časa, veliko krat pa vidim, da je to kar precej nerazumevanja, mogoče so samo tisti, ki so v srednjem veku ustvarjali ta dolg Evrope do Afrike, premalo potrudili, da bi razumeli tudi kakšno drugo sliko. Tako da to je ena zadeva, ki bo zagotovo nas zaposlovala v naslednjih letih in tudi še vedno rabi nek čas, da se znotraj Evropske unije te stvari uredijo. Okoli nas potekajo te megatrendi, ki na nek način zaznamujajo velike spremembe po svetu in na katere mora Evropska unija zagotovo znati tudi odgovoriti. Prvo lahko damo najprej na vrsto klimatske spremembe, ki zelo spreminjajo in zahtevajo odzive. Ni enostavno v Evropski uniji, ki proizvede 8% emisije, če še dodamo to, kar uvozimo s produkti, nekaj dobrih 10%, da bo samo rešila svet, zagotovo pa poskuša biti davno tudi v Pariškem sporazumu, tudi v svojih usmeritvah, da odgovori na te trende klimatskih sprememb. Na drugi strani je tak velik megatrend sama demografska slika sveta, kjer Evropa kot najstarejši kontinent, ki stagnira po številu ljudi, imamo pa druge dele, ki zelo imajo neko eksplozijo, to demografsko, predvsem je tu Afrika, ki je bila leta 66 v prejšnjem stoletju po številu ljudi približno tu kot Evropa. Danes je v Afriki enkrat več ljudi, čez 52 bih ne bo štirikrat več kot v Evropi. Tako da tukaj so tudi neki izzivi povezani s to demografijo, tudi urbanizacija sveta. Vedno več ljudi je v velikih mestih, afriška rast prebivalstva je v vseh velikih mestih in na nek način odgovore, kako živeti v teh metropolitanskih regijah, kjer je cela vrsta problemov, priložnosti, pa tudi problemov vse od okolja, pa do nazadnje, če hočete izgredu terorizma in podobno. Slika sveta se spreminja s hitro rastjo gospodarske moči držav, kot je Kitajska, Indija, še drugih držav, tako da se ta
geostrateška slika zelo spreminja in tem je tudi enostavno potrebno odgovoriti, na to je potrebno odgovoriti. Digitalizacija pa je tista, ki na nek način spreminja vse skupaj in je v ozadju vseh teh trendov in konec koncev Evropa na tem delu tudi beleži kar zelo velik zaostanek. V teh okoliščinah se je Evropski uniji pogovarjal o naslednjem finančnem obdobju, o sedemletnem obdobju programu komisije in je rekel nek način v vrhuncu teh pogovorov je udaral COVID, ki je v veliki meri vplival na kompletno obnašanje, tudi Bruslo smo od pomladi samo tri tedne v juliju, ne vemo kako bo septembra, če tu začnemo s temi marginalnimi zadevami, do tega, da je enostavno to, kar je Monika pokazala, spremenjen ves finančni okvir oziroma dopolnjen, prilagojen izzivom COVID-a. Pa mogoče najprej v zdravstvu, Evropska unija je tu našla po nekih težavah na začetku ta bolj poenoten odgovor, skupne nabave, skupne razvoj cepiva, vlaganje v cepivo, tudi zagotovila sredstva za to, da bi bilo cepivo dostopno do ljudi. Od tu naprej pa zagotovo ta velik načrt za okrevanje, kjer govori v dveh besedah okrevanje in odpornost. Pri odpornosti se pojavila cela vrsta teh stvari, ki morajo biti, na katere treba pomisliti, od najprej teh elementarnih zdravstvenih, zato, kot smo videli se v politikah Evropske unije, zdaj pojavila zdravstvo, pojavila se dolgotrajna oskrba, pojavila se skrb za to, da bo, ne vem, farmacevtska industrija bila prisotna v Evropi, da bo kemična industrija prisotna v Evropi, da bo prehranska varnost v Evropi stvari, kjer smo v preteklosti bistveno bolj prisegali zgolj na multilaterizem in pa na to, da se bo to znajdlo na polici, ko bomo rabili. Tako da tu je en zamik. Po drugi strani pa, ko so ta silna finančna sredstva zdaj vložena, gre za drugačen pristop na krizo kot tisto finančno, ki je bila posledica tudi nekih strukturnih držav po samih držav. Zdaj se želi na nek način v hodu odgovoriti na COVID in pa tudi narediti to transformacijo evropskega prostora, najti mesto v globalnem razvoju, v teh drugih dveh besedah, zelena in pa digitalna se skriva pa en kup teh drugih stvari, katere treba dati v ta okvir. Monika je bila zelo jasna, pojasna stvari, sam tudi zelo opozarjam, da to, da imamo mi v naslednjih petih letih najmanj milijardo in pol evrov porabiti letno vizavi nekih 300 do 400, če se štejemo, kaj smo bili vseh teh letih doslej poprečno na leto sposobni porabiti. Sam sem prepričan, da bo moral najprej spoznati, da to ne bo mogo doseči samo javni sektor, ampak da bo moral znati vrata odpreti in vključiti gospodarstvo, znati se iti od javno zasebno partnerstva in na nek način aktivirati širši potencial družbe, kaj ti uprava, če grobo rečemo za državo in za občine, enostavno tega ne bo sposobno in tudi namen tega denarja ni za to. Celo prvič, treba bo širše pristopiti država, morala pa znati urediti to, kar je Monika dejala, že svojo birokracijo, predvsem te upravne postopke, da bomo konc koncu kos temu velikemu izzivu. Usmeritve bodo jasne, ne bomo mogli kar po dolgem in po čez trošiti ta denar, ampak bomo morali z njim tudi v tem načrtu za okrevanje v partnerskem sporazumu za večletni finančni okvir pokazati, kako odgovarjamo na svoje reformne zaostanke na eni strani, na drugi strani pa kako v tem zaglednem, digitalnem in odpornem okolju vidimo svoje mesto in ga bomo znali izkoristiti. Naprej, Brexit je ena od zadev, ki nas zaposluje, oziroma zdaj zaposluje bolj gospoda Barnieja, ki je pogajalce Evropske unije z zelo zakompliciranimi pogajalci, ki prihajajo iz otoka, iz Velike Britanije in niki dosti pričakovati, da bo do konca leta sklenjen sporazum. Tudi razhajanja so zelo velika, nekatere stvari, ki je Evropska unija pa zelo težko sprejela, zato bomo videli vedno se na koncu to zelo pospeši, vendar pa zaenkrat so še Evropska unija in pa EU predvsej vsak sebi, kar se tiče bodočega sodelovanja, kajti Britanci bi res samo dobre stvari pobrali, ostalo, kar pa rabi za nek multilateralni dogovor, pa enostavno ne upošteva in to bo še zelo, zelo zanimivo.
Globalna tekma poteka okoli nas, smo že dejali, in v tej globalni tekmi, kjer imamo te velike igralce EU, Kitajsko, ZDA, Rusijo, je EU znana po tej svoji mehki moči, ni po vojaški, ne po ostali. Res pa je, da je v tem svetu, kjer nas v bistvu preko Twitterja odločaš o tem, kaj se bo drug dan zgodilo v trgovinskih sporazumih in podobno, takšno, kot sem bo dodejal, komplicirana skupnost, zelo težko upravljati vizavi nekim drugim državam, kjer imajo posamezniki, njihovi predsedniki, neko izvršilno moč in jo izvajajo. Tako da tu je zagotovo veliko govora in pa pozornosti posvečeno tako, ne vem, Ameriki, ki je spremenila svoj pogled, tako da nek način dveh mesecih, treh se bo videl, kdo bo to, da veliko državo najpomembnejšo vodo naprej. Po drugi strani pa tudi Kitajska, ki na nek način na drug, bolj prefinjen konfukcijski način, na način Konfucija, tudi osvaja svoj prostor in tudi v marsičem bo Evropska in je že Evropska unija spremenila svoj odnos in pa način sodelovanja z njimi. Tako da to je ena zadeva, ki nas bo zagotovo zelo zaposlovala. Kot sem že dejal, zeleni dogovor je tista maksima, ki je bila pred COVID-om ključna skovanka, še vedno pa kljub COVID-u in vsem ostaja ta podnebni del povezan z pariškim sporazumom, podnebni z Evropo, povezan z evropsko ambicijo postati podnebno neutralno do 2050, neka maksima vseh ukrepov in kot vemo, je energetika, energija je ključna, tista, ki izpušča izpuste in zato so ukrepi od naših stavb do proizvodne električne energije, do prometa, industrije, kmetijstva, vsako naše vsakodnevno bo povezano, obnašanje bo povezano tudi s to usmeritvijo. Tudi na področju kmetijstva, ki je se v okviru tega zelenega dogovora sprejema strategija od vil do vilic in strategija biotske raznovrstnosti, bo zelo vplivala tudi na samo skupno kmetijsko politiko, na način delovanja in zagotovo bo potrebno biti tudi v teh politikah zelo pozorno do okolja, znati najti rešitve in tudi priložnosti, ki jih zagotovo ima veliko tudi sama naša država. Jaz ne bi bil taš, je v nadaljevanju pa lahko še se nastavno vključim v razpravo in poskušam še kjer pojasniti oziroma videti poglede drugih. Hvala lepa. Hvala lepa, evropski poslanec, Janci Bogoveč. Dajte, zdaj predno dam naprej, zeleni dogovor je bila ena zadnjih besed, bomo zdaj dal besedo predsedniku Zelenih Slovenije, Andreju Čušu. Pred tem pa mogoče čisto kratko, lejte, vi ste dobili zdaj nekaj na mizo, ne, mi jemljamo, pač vino je hrana, veste, ne, mi imamo vinogradnike, vinarje, zelo pomemben del ljudi, ki skrbijo za poseljeno obdelano slovensko podeželje. Kasneje smo vsi skupaj povabljeni tu zunaj na večerjo, zato si vzemimo čas, da bomo te teme resno obdelali. Prej sem številne pozdravljal, kot se ponavadi zgodi, ravno tiste moje prve sodelavke Suzana Lara Kraus, podpredsednice, ki je največje organizacijsko breme nosila, sem pa seveda pozabil, torej Suzana, lepo pozdravljena. In seveda, neizkoristno, ne, dajte, mi bi lahko imeli enega od sloganov, da pri nas je dobro, se ima ljudje prijetno, ne? Neko v slengu bi lahko rekel, mi imamo se fajn pripravljena pesem in recimo danes ima rojstni dan naš Primož Jeršova, torej iskreno čestitke za njeno vse. Hvala lepa, ste vsi potem do obobala povabljeni na še en kozarček. Tako sem vedel, da bo to. Hvala lepa, zdaj pa nadaljujemo. Andrej Čuš, izvoli. Hvala lepa za vabilo. Zdaj, ko sem malo poslušal spoštovanega predhodnika, sem se malo počutil, da smo na kakšnem srečanju evropskih zelenih in ne evropske edinske stranke, tako da seveda, ja. Tako da vse pohvale. Kar nekaj je že bilo povedanega, dovolite, da se v imenu Zelenih Slovenije zahvalim za vabilo.
nekako je tudi že našo vodilo, ki ga vodimo pri kreiranju politik, da si v slovenski politiki nekako prizadevamo za več sodelovanja, poslušanja, predvsem pa tega, da smo slišani in tudi mi se vršamo med tiste posamezne stranke, kjer pravimo, da slovenski politiki preveč zidov in pa premalo mostov. Zeleni smo v svoji 31-letni zgodovini prehodili kar nekaj poti, sponov, padcev, poskusov šikaniranj, omejevanj in še bi lahko našteval. S tem se seveda tudi mogoče na nekaterih področjih medijske blokade soočamo še danes, zato smo tudi v lanskem letu skupaj s Dobro državo in pa Piratsko stranko predstavili predlog sprememb medijske zakonodaje in upam, da se bo tukaj tudi kaj spremenilo v prihodnje. Smo pa seveda na zadnjih volitvah v državni zbor dosegli najboljši rezultat po letu 96. Združili smo tri zelene stranke spet v enotno matico in nekako seveda delamo na tem združevanju naprej. Na evropskih volitvah, kjer je nekako tudi vse zgledalo, da bomo sodelovali, pa potem prišlo, se zgodilo drugače. Ampak smo vseeno bili z rezultatom 2,2% tudi glede na vložek zadovoljni in smo prepričani, da smo danes, ko imamo enega župana ter v članstvu 24 mestnih in občinskih svetnikov, se mogoče se vam zdi to malo, ker ste na tem področju zelo dobri, ampak se lahko mogoče pohvalimo, da smo pa na tem nivoju boljši kot marsikatera stranka v državnem zboru, vsaj 3 ali 4. Ja, kje naj začnemo? Kar nekaj je bilo govora o evropskem vidiku zelenih politik. Nekako bi tudi sam ocenil, da imamo v Evropskem parlamentu dva vidika zelenih politik. Eno je tako imenovana nordijska levica, kjer so nekako politike te skupine, mislim, da v Sloveniji že zastopane preko ene druge politične stranke, medtem ko evropski zeleni, kjer seveda so predvsem nekako bi reklo močni v Avstriji, Nemčiji, pa bi nekako rekel, da seveda razumejo, da potrebujemo investicije, delovna mesta, predvsem pa potrebujemo dober, učinkovit javni servis in tudi javne gospodarske službe. Tudi mi zeleni pravimo, da seveda potrebujemo investicije, delovna mesta. In nekako naše stališče, da imamo v državi že 3100 okoljsko degradiranih con, ki si 10-100 let ne bodo opomogli. In prepričali smo, da v Sloveniji ne rabi več pas noben gost, niti se ne rabi več pozidati en kvadrat rodovitne zemlje, ker imamo že za to dovolj primernih con druge. Če gremo naprej, ko se pogovarjamo malo o evropski perspektivi, že veliko je bilo govora, da se omenja vodovod, kanalizacija, vse lepo in prav. Ampak, ko se pa danes pogovarjamo o vodi, pa je seveda treba kar nekaj stvari povedati. V Sloveniji 340 tisoč ljudi ne ve, kakšno vodo pije. Za 40 tisoč ljudi pa je dokazano, na podlagi rezultatov inšpekcijskih služb, da pije zdravo oporečno vodo. Če gremo naprej, slabo stanje vodovodne infrastrukture v Sloveniji je eden izmed največjih razvojnih težav v Sloveniji. Vsi se nekako zavedamo na lokalnem nivoju, kakšne imamo ceste, pa potem kakšna je javna razsvetljava, varna šolska pot, to si vidimo. Ne vidimo, pa premalo krat se poprašamo, kakšno vodo pije. In izgube v vodovodnem omrežju v Sloveniji znašajo 25%. To pomeni, da bi lahko mi z vodo preskrbili 500 tisoč ljudi več na leto, ampak se to izgubi vse nekako v zemlji. In tukaj seveda mogoče tudi apel spet državni sekretarki, tudi sam prihajam iz spodnjega Podravja, kjer smo tudi v kar slabem stanju, so pa tako zeleni in ljudska stranka kar dobro zastopani in mogoče bi to lahko bila skupna akcija za prihodnost. Če gremo mogoče malo naprej, o delovnem mestih sem govoril, o zdravi hrani ne bom govoril, ker tukaj ste vsi zelo dobro izobraženi in o tem veliko govorite in to mi pomeni veliko. Je pa mogoče pomembno tla, sanacija starih okoljskih bremen. Pridelek je, premalokrat pa se spet vprašamo, v kakšnih tleh to raste.
in zato nekako tudi uporabljamo termin sanacija starih okoljskih bremen, takšnih son je v Sloveniji preko 30, pa ne samo v Podravju, tudi Celjska kotlina, Zagorje, Trbovlje in še bi lahko našteval. In tukaj je tudi slovenska politika nekako 30-ih letih res zatajila in tukaj so nekatere države tudi bile uspešne z evropskimi sredstvi. Ko pa se še pogovarjamo o dobrih gospodarskih javnih službah in zadovoljnem občanu, nekaj zagotovo seveda tudi upravljanje z odpadki. Zdaj, če bom jaz rekel, da bo vsak naredil manj odpadkov, to je neka parola, ki ne pije vode. Vsi vemo, da odpadkov je vedno več, tudi vedno večja poraba elektrike, energije. In nekaj bo seveda treba storiti. In v Sloveniji se veliko krat pogovarjamo, da manjka kakšna sežigalnica. Seveda to nekaj v nasprotju z nekim konceptom zdravega življenjskega okolja ali pa zelenega razmišljanja, ampak pogledajte, v Avstriji in Nemčiji, kjer so zeleni, ne samo v parlamentu, tudi v vladi, se to dela brez težav. Pri nas pa to vedno nek problem. Zato tudi mi mislimo, da bi v Sloveniji po vzoru Dunaja lahko spostavili eno sežigalnico, seveda ob nadzoru javnosti in pa seveda civilne družbe. In kolikor bi prišlo do tega, tudi mi ne vidimo nobenih težav za nek korak naprej. Energetika, tudi pomembno področje, nekaj je že bilo govora o drugem bloku nuklearke. Sami verjetno veste, pred 10 dnevi mislim, da je 8 ali 9 držav članic EU začelo graditi prvo termonuklearno. In mislim, da je to neka prihodnost, ko se potem več ne bomo rabi spok sekirati ali pa obremenjevati ali nuklearka v Krškem, da ne, ker bo enostavno energije dovolj za vse. Dovolite mi, da se na zaključku mojega prispevka zahvalim za sodelovanje in pred nami je še dolga pot pogajanj, dogovorov, poslušanja in seveda zeleni smo vedno za to, ko se gre za Slovenijo, zeleno in pa seveda tudi podeželje. Hvala lepa. Hvala lepa. Predsedniku Zelenih Slovenije Andreju Čušu. Zdaj pa dajem besedo Franciju Kanglerju, uspešnemu predsedniku Nove ljudske stranke in državnemu sekretarju na Ministrstvu za notranje zadeve. Zdi se mi pomembno, da povem tudi to, da je doživel enega največjih ali morda celo največji politični linč v Sloveniji. Preživel ga je in danes skupaj s sodelavci predstavlja pomemben temelj novega zavezništva, ki ga gradimo. Izvoli, Franci. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, imenu vseh mojih prijateljev in članov Nove ljudske stranke. Zelo sem vesel, da je ponovno ena takšna pozitivna sinergija v Slovenski ljudski stranki, da pa notimo vse korenine, ki kakorkoli vežejo Slovensko ljudsko stranko v Sloveniji in da v prihajajočih državno-zborskih volitvah spustimo korenine tako globoko, da bodo te segale tja do Šubičeve 4 in zasegli svoja mesta, kamor tudi Slovenska ljudska stranka spada. Zato, kolega Čuš, hvala tudi tebi, da si se danes odzval. Jaz sem prepričan, da tu ni vprašanja če ali pogojnika, da mi bomo skupaj nastopili in sodelovali, tako kot je meni demokratični družbi bilo potrebno. Zelo sem vesel, da sem slišal besede tudi aktualnega župana Ankarana. Spoštovani gospod župan, jaz sem prepričan, da lahko s pomočjo tudi Slovenske ljudske stranke in nekaterih hitro najdete rešitve. Ne samo za vašo občino, tudi za občino Koper. Kot državni svetnik sem si veliko prizadeval, da bi tudi problem Lipice rešili na popolnom način, kot so ga v Mariboru, rešili z Magno, oziroma v občini Hoča. Zato vam predlagam, da vso energijo vložite in pokličete par ljudi, nekaterih politikov, in da se poskuša priti skozi vlado in državni zbor z lex specialis prostorskim aktom Ankaran Luka.
če smo lahko dobili prejšnji vladi takšen specialni zakon, ki je hitro in učinkovito rešil prostorske akte za obnovo, po mojo oceni glede na to, da se bo gradil drugi tir, oziroma da se že gradi drugi tir proti Luki, ta moja ocena in sem pripričan njo, je nujno potrebno, da bi takšen zakon državni zbor tudi sprejel, ki bi nujno reševal vašo problematiko in problematiko sosedne občine, predvsem v razvoju gospodarstva in s tem tudi turizma na vašem območju. Vsako pomoč vam danes tukaj tudi javno obljubim z moje strani, boste imel in tudi vabljen, če ste v Ljubljani, kadarkoli, da se oglasite z veselim prisluhnem vsem vašim problemom. Zdaj, verjetno ste zadnji čas veliko slišali z problematiko, o problematiki ilegalnih migrantov v Sloveniji. Na ministrstvo za notranje zadeve z ministrom Alešem Hojsom smo intenzivno se vključili v reševanje te problematike. Predvsem tukaj moramo opozoriti, da smo poskušali skozi 37. členu, skozi parlament, priti do zakonske podlage, da bi lahko na državno mejo med Slovenijo in Hrvaško poslali slovensko vojsko. Slovensko vojsko z pooblastili. Vsa levica in vse politične stranke na levi in vsi tisti, ki so kakorkoli zastopani v parlamentu, so to izkoristili za antipropagando, ker je potrebno takšen zakon zglasovati z dvotretinsko večino vseh prisotnih. Ta zakon te dvotretinske večine ni dobil podpore. Ampak kdo se boji slovenskega vojaka na slovenski meji? Kdo se boji vojaka, ki mu daš pravico samo to, da sme ustaviti ilegalca, da sme ostaviti avtomobil, v katerem so ilegalni migranti, predvsem tisti, ki jih prevažajo, in njih legitimirati in na to predati policiji. In to je problem v Sloveniji. Nihče se pa ne vpraša, da to ni problem v Italiji, še manj to ni problem v Avstriji. Kar pogledamo čez mejo, v Avstriji so poslali avstrijsko vojsko na slovensko-avstrijsko mejo. Ne da bi o tem predhodno obravnaval avstrijski parlament v Avstriji, v Dunaju. Kljub temu, da se je v mesecu januarju, februarju in marcu povečala intenzivnost prehodov za 6%. Kasneje je ta procent padel, ker je prišel mesec april, zaradi ukrepov, ki so jih sprejeli tako na hrvaški strani kot v Sloveniji in v Italiji, ukrepi in odloki v zvezi z COVID-om, je ta procent zelo padel in intenzivnost migracije, ilegalne migracije na tem območju ni bila prisotna. V tem danem trenutku za mesec juni, julij, avgust pa se je napram lanskemu letu to število krepko povečalo in več ne moramo govoriti, za par procentov, da govorimo za 10 ali 20%. Mi na ministrstvu smo vložili veliko energije in veliko krat se tudi srečevali z nekaterimi koroškimi župani. Naj omenim enega župana, ki se je zelo izpostavil tudi v tistem primeru, ko so ugrabili slovenskega državljana, ukradli avto in ilegalni migranti prišli slovensko-italijansko mejo. Pa so nekateri vladni ali pa v tistem trenutku mediji tako poročali, kot da se je ta gospod, ki ima čez 70 let, vse to zmislil. Temu ni bilo tako. To so resni problemi. Slovenski državljani, ki živijo v meji, ne samo da se počutijo, da varno lahko prebivajo. Oni morajo imeti ne samo občutek, ampak zagotovljeno varnost. In najbolj se je izpostavil župan, ki je sicer član SD-a Ilirske Bistrice, gospod Trojec. Kljub temu, da je zelo vidni član, da je javno in glasno opozarjal, mu seveda nihče znotraj politične stranke SD ni verjel.
oziroma niti ni sledil, kaj še da bi mu prisluhnil. Ravno nasprotno, klicali so ga celo na odgovornost. Ko da je to ni problem ene izmed političnih strank Slovenije, ali pa da je to problem samo desnice, ne pa levice. To je resni problem. Sam osebno smo prav obisk na Hrvaškem ministrstvu za notranje zadeve, kjer smo si iz zraka ogledali bodočo šengensko mejo in tudi tako imenovani tabor na bosanski strani Lipa, odkoder prihajajo tile ilegalni migranti. Lipa, zračna linija do slovenske meje, 40 km ali pa 45 km. To pomeni, da v eni noči lahko ilegalni migranti preidejo s pomočjo še nekaterih sprovajalcev Hrvaško in so že na slovenskih tleh. Danes govorimo o COVID-u, kot je gospod Bogovič povedal, o problemih in na Brdo za nacionalno varnost, kjer smo govorili predvsem o problemu COVID-a in položaja v državi, je minister za zdravstvo dal jasno in glasno ve. Dobili smo prvi pol čas. Res je. Slovenija je v samem svetovnem vrhu po odzivu in borbi proti COVID-19. In tu gre vso priznanje slovenske vlade z Janezom Janšo na čelo, ki je pravočasno prevzel vlado, da smo sprejeli nekatere ukrepe. Ampak takrat sem se oglasil, sem tudi jasno in glasno povedal. Če smo prvi pol čas dobili, ga lahko drugi pol čas tudi izgubimo. Izgubimo ga čist preprosto in enostavno, pogledajte sosedno Hrvaško. Niso zaprli nočnih klubov, kakšno stanje in kakšno gospodarsko problematiko imajo danes. Mi ga pa lahko izgubimo, če ne bomo nadzirali in kontrolirali meje, čez noč, da nam pride okuženih 10 ilegalnih imigrantov v Slovenijo, nekontrolirano in se ta okužba razširi. Zato je nujno potrebno, da nas storimo vse, vse, kar je v naši moči, apeliramo tudi v lokalnem okolju in drugem okolju na vse slovenske politike, tudi na levico in na leve poslance, državne svetnike, da je potrebno tukaj prisluhniti ljudem in ukrepati. In seveda tukaj se je tudi pojavila Varda, mi danes govorimo o Vardi in o posledicah tega, ampak mi pripravljamo tudi zakon o javnem redu in miru, ker želimo jasno in glasno zapisati, kdo in na kakšen način sme znotraj teritorijalne enote kontrolirati mejo in vse ostalo. Pričemer pripravljamo tudi zakon o nadzoru na državno mejo, kjer proučujemo evropsko direktivo, danes lahko to kontrolira samo policija. Carina kontrolira samo na tistih točkah, kjer je šengenska meja oziroma kjer je meja za tretje države. Luka Koper, letališče Portorož, letališče Brnik, letališče Mrno. Jaz sem prepričan, da carina, tako meni FURS, državni organ, ki ima tudi pravico biti na državni meji, pa še kjer je drugi državni organ. Zato mi intenzivno delamo vse v tej smeri. Policija je v preteklosti veliko storila za preprečevanje ilegalnih prehodov. Samo podatek, da je v zadnjem letu vseh tistih, ki so sprovajali na tem območju koprskem, pristalo v koprskem priporu 98 ljudi. 98 ljudi je v priporu zaradi tega, ker so kasirali in ilegalno vozili čez mejo. Teh je toliko, koliko jih je policija dobila. So pa tudi takšni, ki so še na prostosti in v to uspeva. Zato sem jaz prepričan, da bo tudi slovenska vlada je že in še bo naredila vse, da poskušamo zagotoviti tudi nacionalno varnost skozi večjo kontrolo ob pomoči nekaterih drugih državnih organov, kot sem tudi navedel, nadzor meje. Nikoli nikdar ne veš, kdo je infiltriran in kdo je povezan. Tukaj moram povedati, da tudi pripravljamo več
policijskih akcij z sosednjo Republiko Hrvaško, ki so usklajene, da policija Hrvaške in policija Slovenije dobro sodelujeta, si izmenjujeta podatke na področju zatiranja kriminalitete in preprečevanja ilegalnih migracij. Tudi pripravljamo in mislim, da ga bomo podpisali sporazum o sodelovanju policije Hrvaške in Slovenije v mesecu novembru. Sporazum je pripravljen, potrebno še ga v nekaterih dveh točkah uskladiti, ki bo zagotavljal še večjo sodelovanje za borbo proti organiziranemu kriminalu. Sedaj pa mi dovolite, da še podam par podatkov. Prejšnji teden smo bili priča medijskim napadom spet na center za tujce v Postojni, kjer so nekateri začeli protestirati, predvsem nevladne organizacije, da se z temi tujci, ki čakajo na obdelavo njihovih podatkov, grdo ravna, da so življenjski pogoji slabi in še bi lahko naštevo. Včeraj sem nenapovedal obisku ta center. Bil sem presenečen, pozitivno presenečen, presenečen nad pogoji bivanja, vzorčno urejen center, presenečen nad delavci, nad policisti, medicinskim osebjem. Zagotovljeni so 4 medicinske sestre, zdravnik, psiholog. Ko mi je medicinska sestra odprla omaro z zdravili, marsikatera ambulanta nima toliko zdravil, kot jih imajo v tem centru. In nazadnje me je zanimalo, dajte mi pokazati jedilni list, se kroži po spletu. Bil sem šokiran, takšen jedilni list v demokratični družbi, naj mi pokažejo, če ga imajo v Nemčiji ali pa v Avstriji za ilegalne migrante. In potem me srce boli, ko vidim gospod Fajonovo, predsednico SD-ja in nekatere levičarje, ki govorijo, da je to taborišče. In danes, ko sem se peljal vsem mimo Postojne, sem gospod Fajonovo javno povabil in gospoda Nemca, pridita vaj opeljem na kosilo do ta center. In to je krivično do zaposlenih policistov, do vseh drugih zaposlenih, ki v tem centru delajo, ki se trudijo, da smo demokratično urejena družba. In smo. In tega si ne dovolim, da bi kdorkoli se norčeval iz tistih zaposlenih, ki tam se ukvarjajo in delajo z tujci. Veste, so nekatere sobe zgrajene proti vandalne, so nam tudi to pokazali. Ampak zakaj? Zato, ker nekateri so prišli iz necivilizirane družbe in mislijo, da lahko vse razbijajo. In tudi zato so v centru poskrbeli, da tudi tistega ne morejo razbiti. In delajo pošteno in pravično z njimi. In sem bil prav vesel, da je tudi varuh bil pred mano tam in da lahko mi imamo obraz pred vsemi v Evropi in jim pokažemo, poglejte, tako ravnamo s tujci. Ne pa nam podtikati, ne pa širiti laži. In tile tam, ki so protestirali skupaj z Fajonovo, so širili laži o slovenski državi, o slovenski družbi. Ni res, še enkrat vem, ni res. Če imajo, jo bi rekli, prijte vas vabim na kosilo. In basta. In še enkrat pa jim res ne dovolim. In tudi vsakdo je lahko povabljen tja. S tem bom tudi počasi zaključil. Zaupajte slovenske policiji, dela pravično, bori se, kolikor pač zmore glede na kapacitete zaposlenih, ob meji, v menem pasu in tudi v notranjosti. In še enkrat, vse dobro vam želim, predvsem pa si želim, da bi se to omizje širilo po vsebini in po osebah, da bi se za naslednje državno-zborske volitve pripravili dobro, z dobrim programom, z vsebino in jaz sem pripričan, da uspeh je pred vrati. Hvala lepa. Hvala lepa, Franci Kangler. Ta del uvodov zaključuje Rok Frelih, diplomirani obramboslovec,
ki bo spregovoril o varnostnih vprašanjih Slovenije, Evrope in sveta, o kibernetski varnosti, izzivih zaradi migracij in podobno. Izvoli, Rok. Hvala za besedo, hvala za povabilo, vsi lepo pozdravljeni. Tam je moja prezentacija, se lahko obrnete. Ta moja prezentacija se v bistvu nanaša na tematike, ki ste jih deloma obdelala že državni sekretar Kangler in poslanec Bogovič, in sicer poglejmo. Zdaj, kakšne so nekatere karakteristike sodobne varnostne slike? Sodobna varnostna slika je globalna, se pravi, grožnje varnosti se prenašajo preko državnih meja. Prenaša se korona, prenašajo se migracije, prenašajo se droge, terorizem. In kot so grožnje globalne, tako mora biti tudi odziv na te grožnje kolektive. Naslednja karakteristika je multipolarnost, se pravi pojav novih velesil, kot so Kitajska, Rusija, Indija, Brazilija, ki po koncu hladne vojne nekako predstavljajo konkurenco te unipolarnosti, ki pod vodstvom ZDA. Naslednja karakteristika je neučinkovitost varnostnega sveta OZN, kot je rekel dr. Kettler iz raziskovalnega inštituta DOC iz Berlina, enotni mednarodni zakoni niso upoštevani. Se pravi, resolucije, kot jih je sprejemal varnostni svet, ne veljajo več, ker te regionalne sile, prej omenjene, med seboj tekmujejo, ta vakum pa zapolnjujejo njihovi bilateralni ali multilateralni dogovori. Obstaja pa zelo majhna verjetnost večjega vojaškega spopada, ker te večje sile se zavedajo, da pri njihovi oborožitvi bi dejansko večji spopad prinesel uničenje. Raje se spopadajo prek nekih proksi vojn, recimo tako, kot so primeri Sirija, Irak, Iran, razne vojne v Afriki in tako naprej. Ključni grožnji varnosti v današnjem času sta informacijska tehnologija in migracija. Zdaj informacijska tehnologija. Na tem področju se pojavlja nova hladna vojna, ki prinaša gospodarsko in politično nestabilnost. Ključni dejavniki so tekmo za tehnološko prevlado, kar pomeni, vse je podrejeno nadzoru nad informacijami. Kdo ima boljšo tehnologijo, skupina strokovnjakov iz ZDA, se izražajo te njihove dejavnosti, njihove ideje v vplivu na celotno družbo ali in oblast. Tako se nastavlja, tako se ruši vlade. Za primer lahko navedemo domnevno vpletanje Rusije. Zgodba še ni dokončno zaključena v volitve v ZDA. Lažne novice, takšne in drugačne, mislim, da smo jih tudi v naši družbi že kar navajeni. Tukaj ta zemljevid prikazuje prisotnost Kitajske spet geotehnologijo. Če vidimo, Kitajska je prisotna v nekaterih ključnih državah, to so tiste države, ki se vrtiče. Med drugim so to Rusija, Nemčija, Španija, Velika Britanija, Poljska, Turčija. To so močne države, ki lahko informacijsko postanejo odvisne od Kitajske. Predstavljamo si, kakšen vpliv si lahko Kitajska pridobi z obvladovanjem informacijske tehnologije v teh državah. Potencialno sicer. Trenutno do tega še ni prišlo, ampak
Kitajska uporablja svoj soft power. Podatki so kitajski, kot vidite, iz centralne Huawei. Nasproti rdečim državam so pa te modre države, kot so Avstralija in posebej ZDA, tudi Japonska, ki pa predstavlja nekako antipod tej uveljavljajoči se hegemoniji Kitajske na tem področju. Naslednja nevarnost so ilegalne migracije. Thomas Klestil, znani avstrijski državnik, ki je že leta 1998 povedal, da so glavna nevarnost v Evropi. Mogoče v tem času še ni bilo tako bogokletno, kaj tako izreč. Ilegalne migracije predstavljajo, to je v bistvu v veliki meri kriminalna dejavnost, dobičke kriminalne združbe si kujejo velike dobičke s tihotapstvom, v končni fazi tudi z ilegalnimi delavci, predvsem so znani primeri iz kmetijstva in gradbeništva v Španiji in Italiji. Tudi OZN v zadnjem času govoril v svojih publikacijah, da gre večinoma za ekonomske migrante in ne begunce z vojnih območij. Kar je čudno, ker v začetku so bili v njihovih dokumentacijah vsi okarakterizirani kot begunci in ne kot ekonomski migranti. Zdaj trend nezakonitega priseljevanja, kot je še gospod Kangler omenil, se je letos zmanjšal za 1,3% v prvih sedmih mesecih z prejšnjim letom. To je zaradi tega, ker je bila prej korona in je bilo toliko manj v bistvu teh ilegalnih prehodov zaznanih. To so uradni podatki iz internetne strani policije. Posledice ilegalnih migracij, to je en zelo zanimiv graf, ki prikazuje spolne napade na Finskem leta 2017. Podatke je zagotovila finska policija. Vidimo, da absolutni prvaki so državljani Afganistana in Iraka, kar se tiče spolnih napadov na Finskem. Več kot 138 napadov na 10.000 oseb zagrešijo državljani Afganistana, medtem kot domači Finci dobre tri. To mislim, da je kar zgovorna statistika. V Nemčiji tujci predstavljajo slabih 13% prebivalstva in hkrati skoraj 35% osumljencev kaznivih dejanj, kot piše Wall Street Journal. Kar se pa tiče organiziranega kriminala, so številke podobne, 2,75-krat več je po poreklu tujih državljanov kot pa domorodnih Nemcev. Ti podatki so iz letnega zbornika na temo organiziranega kriminala z leta 2018 od Nemške zvezne policije. Terorizem. Terorizem naj bi v zadnjih letih upadal, kar se tiče statistike Europola, ampak velika, velika težava je v kategorizaciji napadalcev. Začeli so se pojavljati novice, da ti ljudje nimajo nekih džihadističnih ciljev, da so neprištevni, da so psihični bolniki in da nimajo nekih verskih ali pa kulturnih povodov za svoje dejanja. Še en velik problem je neuspela integracija. Vemo, da država, kot so Nemčija, predvsem pa Švedska, tudi Francija in Velika Britanija, tam obstaja mnogo območja, kamor v bistvu lastna policija, lastne države ne sme stopiti, niti ne upa marsikdaj stopiti. Tam velja anarhija ali pa bodi si šeriatsko pravo. Tudi islamske, določene islamske patrulje so se vzpostavljali, kot pišejo spodaj navedeni mediji. Mislim, da v Veliki Britaniji je bila taka situacija v Londonu od leta 2014 do 2016. Zaradi te neuspele integracije se ta populacija velikrat še bolj radikalizira in predstavlja potencijalna plodna tla za kriminal in pa terorizem. Ta slika prikazuje notranje konflikte, ki so posledica, v Nemčiji in v Švedskem so posledica ilegalnih masovnih migracij. Prihaja to namreč
prihaja do sporov oziroma spopadov na tistih plavih območjih, če vidite Nemčija in pa Švedska, med domorodnim prebivalstvom, ki je večinoma okarakterizirano za desno usmerjeno in pa za prišleke. Zanimivo, da teh modrih območij ni na področju Velike Britanije in pa Francije, Belgije in tako naprej, to pa zato, ker oni drugače klasificirajo te dejavnosti, te dogodke. Nemci in Švedi to klasificirajo kot spopad. Vidimo tam ukrajinska vojna, ti podatki so z leta 2019 in na vzhodu Ukrajine, kjer deloma še vedno poteka vojna, je samo ena stopnja višja konflikta, kot je pa v Nemčiji ali pa na Švedskem med temi domorodnim prebivalstvom in pa tujimi prišleki. Ali gre pri vsem tem za spopad civilizacij? Ameriški in kitajski mediji zelo odkrito govorijo o temu spopadu civilizacij. Evropski niti ne. V Evropi se o tem ne govori kot o spopadu civilizacij. Američani in Kitajci so pa zelo odkriti in velikokrat citirajo Samuela Huntingtona, ki je ob koncu hladne vojne v svoji knjigi Clash of Civilizations predvidel regionalizacijo sveta, ki temelji na kulturni sorodnosti. Se pravi, predvidene so ločnice med zahodno civilizacijo, bližnjo-vzhodno, azijska je še razdeljena, potem definira južnoameriško in tako naprej. Prej smo imeli te velike porajajoče se sile, v smislu Indija, Kitajska, Brazilija. No, te sile so nosilci, so v bistvu nosilci teh na kulturnih sorodnostih temeljičih regij. In dejansko gre za nek konflikt civilizacij, kar je povedal, sicer v diplomatskem jeziku, na začetku pred časom Jens Stoltenberg, generalni sekretar NATO, ko je predstavljal vizijo NATO 2030. V spodaj počrtanem stavku vidimo, on je rekel, naše vrednote in način življenja so vse bolj izzvane, kar pomeni ogrožene. Zakaj? Zaradi zgoraj navedenih točk. Te postaje problem terorizma, državni in nedržavni akteri širijo dezinformacijo in propagando, kar pomeni, poslužujejo se soft powerja, vplivanja na mišljenje ljudstva, spreminjajo, oblikujejo volilne izide, odstavljajo, nastavljajo vlade. To je povezano seveda z vzponom Kitajske. Ne samo Kitajska, ampak Kitajska je v tem trenutku zaradi preomenjene informacijske tehnologije, te prednosti, je tukaj bistvena. Tudi vojaška je Kitajska v tem trenutku od nezahodnih oziroma ne belih držav najmočnejša. In Kitajcem zelo dobro uspeva v tem boju za ekonomsko in tehnološko prevlado, česar se NATO po Stoltenbergovih besedah zaveda, zato v tej srednjeročni viziji predvideva predvsem vojaško krepitev. Kako se odziva EU na vse te probleme? Zelo neenotno. Neučinkovita migrantska politika, spomnimo se marakeške pogodbe, Nemčija bi uvažala migrante in jih potem delila drugim državam, Mađarska bi branila kot v času Turkov, kot je gospod Bogovič prej omenil. Po drugi strani so zelo verjetno, je EU zelo verjetno prezgodaj, preuranjeno, naivno podpisala pogodbo o sodelovanju s Kitajsko na področju 5G. Kakšen je pri tem odgovornost Evropske ljudske stranke kot največje evropske politične skupine? Zelo verjetno velika. Vemo, da je gospa Merklova uvedla politiko odprtih vrat, ki je v bistvu pripeljala do prenavedenih notranjih konfliktov, kriminala in ostalih družbenih dogodkov, ki niso ravno v prid nekemu vzdržnemu razvoju Evrope.
Po drugi strani se pojavlja razkol v ljudski stranki, predvsem v odnosu do Poljske in Mačarske, vemo vladavina prava in ostali problemi. Postavlja se vprašanje, ali skupina izgublja ideološke temelje krščanske demokracije. Na portalu Politiko so pripričani, da je temu res tako, da je Evropska ljudska stranka zaradi vnašanja liberalnih elementov, kot je recimo tudi njen trenutni predsednik Tusk, izgubila svoj kompas, mogoče je to tema za gospoda Bogoviča, bi več kasneje povedal o tem, ampak vse skupaj nas postavlja pred neko dejstvo. Dejstvo je, da je evropska kultura, s tem tudi Evropska unija, s tem tudi naša prihodnost ogrožena. Na nas pa je, da določimo temelje, na kakšen način se bomo temu zoprstavili. Ali bomo sledili nekaterim bolj liberalnim prijemom, ali bomo pa resnici pogledali v oči, videli smo statistike, ki so krute, resnično krute, kar se tiče posilstev, kar se tiče umorov, kar se tiče rasti kriminala, džihadizma in vseh ostalih dejavnikov, ali bomo pogledali resnici v oči in poskušali preprečiti, ali pa se bomo napajali z nekim liberalizmom, ki mogoče ni vedno dober. Predstavil sem nekatere podatke v smislu varnostne stroke, ampak v končni fazi je stvar politike, da se zedini in postavi neke prave vrednote, prave temelje, na podlagi katerih bo možna lepša in varnejša evropska prihodnost. Hvala. Hvala lepa, Rok Frelih. S tem smo zaključili ta uvodni del. Jaz mislim, da se strinjamo, da smo bili deležni enega res zanimivega pristopa uvodničarjev in smo dobili en širok pogled in možnost ene zanimive nadaljne razprave. Vete, marsi kdaj se nam je morda zdelo, ko smo tukaj izvršili odbora drugi organi, nekako ostali bolj v nekih ostrih temah. Mislim pa, da je čas pomeni potreba, da skušamo, nimamo nobenih zagotovil, ampak skušamo pomagati najti dobre rešitve za Slovenijo, predvsem pa tako, kot je bo zdaj na koncu rečeno, pa že večkrat vmes, tudi za Evropo, še tudi z manjšinskim vplivom v tem evropskem prostoru, ampak že večkrat se je pokazalo tudi v zadnjem obdobju, da če imaš nekaj zapovedati in če trdno argumentiraš svoje stališče, lahko tudi kot manjšinski predstavnik ali predstavnik ene manjše države spodbudiš razpravo v pravi smeri, da se pride do dobrih rešitev. Jaz se zdaj še enkrat zahvaljujem vsem uvodničanim in dajem vse to v razpravo. Prosim, da se kar javite. Zdaj, prej se je že javil Janez Podobnik, pa naprej prosim, da kar prijmete roko, če koga ne poznam, pa da listek napiše, to mi ponese. Hvala. Dobar večer. Imam kar tukaj iz svojega mesta, ki se ne bolj prijedno počutim. Po teh zelo zanimivih razpravah in predavanjih naših govorničarjev, bi jaz spregovoril nekaj čisto političnega. Spregovoril bi o politični kulturi in političnih programih v tej kulturi. Pred tem pa, ko sem poslušal današnje srečanje, se mi je porodiven predlog, ki bi ga tukaj kar javno povedal, vhodoma, predlagal bi, da bi Slovenska ljudska stranka uvedla tradicionalna programska srečanja, ki bi jih poimenovala Ankaranski dnevi. V tem drugem delu avgusta
prav tukaj v Ankaranu, kjer v skoraj 500 let starem benediktinskem samostanu zgodovina vibrira na poseben način, dotik morja vedno prinaša širino, odprtost v svet in se mi zdi, da bi bila to lahko ena poživitev, kajti ugotavljam, presenetljivo, da tudi etablirane slovenske politične stranke z redkimi izjevami tako nekoč ne organizirajo programskih sebinskih srečanj. In nasplošno je prostor slovenske politike, kar se tiče programskih soočenj in snovanj, zelo ubogi. In bi ljudska stranka dala s tem eno konkretno dinamično držo. Na to bi nadaljeval z vprašanjem, kako se danes odpira klasična vrednostna programska politična vprašanja. Prej je bilo rečeno, da so med nami tudi mladi, ki jih še posebej toplo pozdravljam, kot tisti, ki sem od njih starejši, bi rad ugotovil, da čas vedno znova zori in odpira nove poti političnega zbiranja in snovanja. Tukaj nastopi ta prvi politični paradoks. Slovenska ljudska stranka je stara politična sila. Lahko bi rekli, da je svojo ustanovitvijo leta 1988 na nek način znova inkarnirala politično, programsko politično gibanje staro več kot 100 let, torej zgodovinskega, političnega in nacionalnega gibanja stoletne slovenske ljudske stranke. Zakaj to podajam? Zato, ker se vedno bolj kaže, tudi v Sloveniji, da nove rešitve, nove ideje ne rastejo na podlagi kratkoročno delujočih novih političnih obrazov. To se je v Sloveniji vedno znova ponesrečilo. To ni prava pot. Boljša pot je, da rastemo iz življenjskih praks različnih skupnosti, ki se v nekem političnem gibanju pojavijo. In zato je tako, namen, če se zavedamo pomena tega dejanskega začetka programsko-političnega sodelovanja, ki smo ga priča danes tukaj v Ankaranu. Jaz sem prepričan, da bo pri marsikaterem bolj levosredinskem političnem mediju dvignil obrvi, izrazil pozornost ali presenečenje. Zakaj se gre? Zato, ker prostor sodelovanja in graditve je v slovenski politični stvarnosti tisti prostor, ki se praviloma ponesreči, ampak ga Slovenija potrebuje. In ta današnja politična zgodba ima prave temelje, ima zeleno trajnostno dimenzijo. Slovenski zeleni so bili soustanovitelji Demosa in njihova zelena paradigma je v samem jedu slovenske države. Zato je prav, da tudi politično živi naprej. In če bo živela tudi v prostoru Slovenske ljudske stranke in drugih programsko-političnih skupin, bo to obogatilo vse. Druga dimenzija je občinsko-regionalna dimenzija. Zvestoba občini, zvestoba mestu, zvestoba regiji. Govorimo slovensko o naših županih in vseh županih. Govorimo o naši iskreni policentrični usmeritvi. Kajti centralizacija Slovenijo pomanjšuje in jo zaklepa v ljubljansko pokrajino. Enakomeren policentrični razvoj pa Slovenijo krepi in jo veča in tudi odpira sodelovanje z našimi zamejci preko slovenskih meja. In tretja dimenzija pa je gospodarsko, obrtniško, zadružna dimenzija. To je dimenzija podjetnosti in gospodarskega snovanja. Prepričani smo, da politično gibanje, ki zgradi svojo verodostojnost s tem, da poskrbi za svoje gospodarstvo, je tisto, ki bo vedno znova dobro sprejeto med ljudmi. Širok krog povezane Slovenije, v katerem na nek način
Slovenska ljudska stranka vabi ali pa je enakovredna v tem, v tem delovanju. In to je moj drugi paradoks, to je drugi paradoks, ki ga tukaj ugotavljam. Mi pravzaprav programsko nadgrajujemo naše ključne usmeritve. Ih presnavljamo. Mi smo govorili o odgovornem odnosu do narave. Danes rečemo, da so naši vrednostni temelji tudi v sonaravnosti. Trajnostni sonaravni model razvoja Slovenije je naša ključna programska usmeritev. Ko v naših stranki govorimo o odnosu do družine ali pa do dela, sedaj lahko tudi rečemo, da smo za solidarnost in za družbeno pravičnost. Ali pa ko govorimo o pomenu hrane, pomenu lokalne samoprave, danes rečemo lokalna samopreskrba, tako prehranska, kot energetska in druge. Tu čutimo, da odpiramo nov programsko-politični prostor povezane Slovenije, s katero simpatizira velika skupina veliko slovenskih ljudi. Dve zaključni misli. Prva, politična alternativa že dolgo, ko smo rekli, ne ponujajo novi politični obrazi, pač pa energija sodelovalnih in vključujočih subjektov. In slovenska družba so zadnjega pol leta z nastopom nove vlade sooča z spodbudnim sporočilom, zmaguje vključevanje in neizključevanje. In druga zaključna misel, pred nekaj dnevi je bilo leto dni, ko se je od nas poslovil Ivan Oman. Njegova politična dediščina na poseben način zavezuje tudi slovensko ljudsko stranko, da svojo politično zgodbo vedno znova napolnjuje. V prostoru slovenstva, v širokem prostoru slovenske družbe, občutljive za demokratičnost in pravičnost, ki ceni odgovorno delo in medčloveško solidarnost, ostaja in se krepi naš prostor, naš politično-programski prostor, prostor čuteče ljudske sredine. Hvala lepa. Hvala lepa, Janus. Torej, jaz bi ta prvi del, torej, to pobudo, jaz osebno je absolutno podpiram, da imamo vsako leto ob koncu avgusta srečanje tu v Ankaranu kot ankaranski dnevi. Lepo se je ob koncu dopustov in počitnic še enkrat zapeljati na naše slovensko morje, pa če tudi je letos za jutri nekoliko slabša napoved in formalno bomo to na prvi del smo že zaključili, danes izvršilni odbor bomo dan na naslednji seji, verjamem pa, da se vsi strinjamo, da je to ena pozitivna stvar in če se vnaprej zavežemo, da bomo to naredili, bomo zanesljivo tudi naredili in vedno dali tudi temu eno tematsko vsebino, eno posebno vsebino in tako združil prijetno s koristim. Hvala lepa, dajem besedo naprej, prosim. Ja. Žarve pregl, zvolim. Imamo še mikrofon. Hvala za besedo. Bi se nekako bolj odprl na nekaj vprašanj, ki so mogoče nekako že obsežene v današnjih uvodnih razgovorih. Gre predvsem za to, kaj nas mora nekako povezati, da se lahko realizira to, kar gospa Kirbišova predstavlja, se pravi, kako porabi ta evropski denar od tega, kaj na primer pozoril gospod Strčnik, od župana Karana, ki se konkretno sooča z nekim nekodanosti v prostoru, in težave, ki jih ima za enim večjih infrastrukturnih objektov, kot je koprsko mednarodno pristanišče, namensko, da pravi izraz mednarodno, ne tovorno, ki je tudi pomočno. Tako da, gledajte, osnovna nit, ki povezuje vse te projekte, pa tudi nekako potem posledično tudi to, kar je
danes podobnih, zato zelo se pravi nek družbeni razvoj, pa tudi varnost, kot je bila pozorjena strani gospoda Prednika, je v bistvu neka strategija razvoja. Ta država ima sicer formalno kar precej strategij, ampak večinoma teh strategij nima neke daljnovidnosti. Kaj je to daljnovidnost? Daljnovidnost včasih samo sami. Želeti moraš nekaj. Mi pred 30 leti, od osamosvojitve naprej smo marsikaj želeli. In nismo vedeli kako, ampak želeli smo in smo to naredili. Naredili smo to veliko napak, priznamo, kajti nismo mogli vedeti vsega, kaj se bo lahko zgodilo v naslednjih letih. Zato je tudi pri razvoju tako. Danes vidimo določene možnosti, že čez 10 let bodo čisto drugačne. Tehnološki, pa tudi družbeni razvoj gre za tako hitro naprej, da če sama strateška razvojnost ni tekoče pripravljena in tekoče uveljavljena, nekako zastari za ostane. Zato tudi razumem opozorilo župana, da je sedanji prostorski načrt koprskega pristanišča, pa tudi agrarskega, nekaj je polovico v Agranu, v bistvu zastarel, preko 10 let star. Ampak v nekako strokovnih krogih veljajo strategije, da imajo rok trajanja točno, kajti vse, kar več pomeni, že da začne zaostajati. In na prejšnjo pozorilo, oziroma v ekipi še, da se prehitro menjavajo vodstva te državi, da ne pride do nobenih resnih sprememb, je mogoče to resen problem. Problem je tudi zato, ker se je nekako pobuda za te stvari mogoče preveč prenesla na izvršno oblast. Zdaj bo rekel nekaj kompletnega, ker ste samo uradniki, ne? Ampak to področje so razmerno dobro poznam. Poznam miselnost uradnikov in ne vem, oprostijo kolegi in kolegice, ampak večkrat delamo tako, treči briga na drugog, čim manj dela, manj dobro problemov in tako naprej. Človeška stvari, ki pa ne smejo vplivati tako, da začne država zaostajati. Tukaj mogoče manjka vlaga parlamenta, ker sem bil sam nekoč poslanec, vem, kaj smo takrat delali, kako smo delali, bistveno manj pravil je bilo bolj pohlapen poslovnik, ampak več smo naredili. Enostavno smo svoje želje zelo hitro spremenili v resoluciji. In tiste resolucije so bile usmeritev za vlado, za izvršno oblast in so se potem tudi mogoče lažje nekako uveljavljajo življenje, predvsem smo takrat tudi podzavestno uveljavljali kontrolne mehanizme. Zato menim, da je vloga ljudske stranke, da nekako obudi, sploh, ko bo nazaj prišel parlament, ta način dela, da se parlamentu da večjo veljavo, kajti parlament je v resnici tisti organ, ki mora določati strategijo, se pravi osnovne usmeritve, ne pa čakati, da bo neka birokracija nekaj proizvedla, kar ne more. Manjka pa še ena stvar, ki pa mora stroka graditi. Če želiš v današnjem svetu dobro planirati, moraš vedeti, kakšne so tvoje možnosti, kaj lahko narediš. Politika mora spet odločitev, kaj se bo ohranilo, kaj se ne bo ohranilo. Ne moramo si želeti vse preveč, ker smo pač premajhni. Hkrati pa tudi ne smemo padati do take, bom rekel, ne bom pravil na grdega zrada, ampak malodušne misli, ko je pobuda, da danes uredi avtocestni obroč, vemo, da je to najenostavno red, da se to gredi sedanji ustavni pas, vozni pas, je to pri določenih krogih že kot ne vem kakšen ekološki problem. To ni ekološki problem. Tukaj se bo isti promet, ki se še zdaj odvija, odvija v hitreje in glavne. Ne že razumemo. Zato je potrebno zmanjšanje prometnih obremenitev pa spremeniti z drugačnimi transportnimi sredstvi, kot je vlak in podobno. Tukaj, gledajte, državo čaka veliko dela, tudi na področju pomorstva, kjer imamo zelo široko ekipo. To direktno povem, zato tudi so te želje župana večkrat neuslišane, ker ga nima kdo slišati. In naloga je, da se, kot sem že uvodoma rekel, parlament in tudi vlade tega zavedajo. Žal se je premalo zavedajo, tudi mogoče zato, ker imajo prekratek pripravljena. Hvala lepa.
mogoče en stavek, veste, že april bil od osamosvojitve naprej Zelena Slovenija, potem se je vključil v Slovensko ljudsko stranko, praktično je ena redkih kontinuitet na ministrstvu za infrastrukturo, da bom zelo direktno rekel, velika škoda je, da ga številni ministri niso prepoznali pomena, da bi mu dali večjo težo oziroma kot svetovalca in tako naprej. In je vedno zagovarjal razvojne projekte ob zastopanju tudi naravovarstvenega vidika. In mimo grede, Rok, mislim, da je v četrtek, ne, je posvet v četrtek popoldne in posvet o MTR-u, veste, da so številna vprašanja, da je že v stopku sam potek in o nekaterih drugih infrastrukturnih vprašanjih, kjer bo tudi Žaro Bregar sodeloval, pa še 10-12 drugih, prav lepo povabljeni, bomo čas do mislim, da baterija bo počasi šla, po petih popoldne v četrtek na sedežu Slovenske ljudske stranke Gospodinska 8, kdor želi sodelovati o vprašanjih drugega tira, tretje razvojne osi in drugih infrastrukturnih vprašanjih, vključno z vprašanjem umestitve v prostor, kako ob tem tudi ščititi, najbolj kakovostno kmetijsko zemljo in tako naprej, lepo povabljen. Daj besedo naprej, prosim. Do devetih, čas od devetih je večerja, ker takrat se sprosti prostor zunaj. Prosim, sigurno imate vrse kaj zapovedati, torej ta posvet, kot ste videli tudi v Vodničarju, je široko zasnovan. Če se vam zdi, da je kaj pomembno, da slišijo tu udeleženci, po drugi strani pa tudi v neposrednem prenosu na Top TV, Top News, topnews.si, torej spregovorite. Damjan Lebed, izvolim. Danes nam gre pred. Danes nam gre pred dobro. Niti en prednik nas ni nikoli tako dobro živel, zato smo pač izkoristili naravne vire, katere smo. COVID-19 bo prinesel spremembe, kot jih ni prineslo od 40 let prejšnjega stoletja nič. Že danes je prva vetra sila gospodarska preko COVID-a postala Kitajska. Saj je Amerika za 30% pase BDP dovolila, da je prehitela Kitajska. To, da pade 30% BDP v ZDA, borza pa raste, kaže na to, da bo prišel udarec. In kdo bo tedaj pripravljal, bo vladal naslednje obdobje. Ključno vprašanje o budućnosti 21. stoletja je pa tako. Kako človek dela, ustvarja čez 20 let? Ker ko čuje se potrošniški kapitalizem, prihaja pa tehnološki kapitalizem, ki lahko v skrajni obliki, prvič v zgodovini človeštva, pripelje do popolne diktature enega človeka celem svetu. Hvala lepa, Damjan Medved. Mogoče ena informacija, mnogi ga poznate, verjetno pa ne veste, da je avtor Evropske ustave, prosil me je, naj njegov predlog predam
predsedniku Slovenije, gospodu Pahorju. Jaz sem mu predal gospodu Pahorju predlog Damjana Medveda, potem pa recimo, da je prišlo do neprijetnega nesporazuma, pa so nekateri iz širšega kroga, verjetno brez posebno slabe vesti, na njegov predlog Evropske ustave predstavili pred leti kot svoj predlog. In sem vesel, da je tukaj nas tukaj z nami. Naprej ga je besedo, prosim. Gospod Zadel, predsednik Ljudske stranke Izol. Bom kar tu govoril. Torej, lahko pozdravljeni tukaj na teh ankaranskih večerih, oziroma na druženju v Ankaranu. Rad bi še na eno stvar opozoril. Tukaj sicer imamo top news, TV, in bi rekel, naša ljudska stranka še premalo daje podarka na informacijo. Imamo digitalne obliki preko mailov našega Slovenca, kar je dobro, ampak naši člani, ali pa naši simpatizerji, se še premalo zavedajo moči družbenih omrežij. Pa ni samo Facebook, ampak je predvsem ostalo, kako se preko interneta priti do pravih informacij. V današnjem svetu, ne v današnjem svetu, ja, tudi lahko Amerika, ali pa Egipt, ali pa Tunis, ali pa Maroko, ker se je preko mobitelov speljala revolucija, bom tako nadaljeval. Vemo, da naši mediji, predvsem masovni mediji, ne bo to Pop TV kanala, ali pa tudi Slovenija 1, Slovenija 2, predvsej enostransko poroča. Jaz bom rekel, niti ne poroča, ampak njihovo poročanje je v bistvu komentiranje dogodkov. Tako da tega, kdor tega temu ne sledi, bo čutil tisti podton, ko neko stvar obrnejo, tako ali je kozarc na pol poln ali pa na pol prazen. In od tega izveni njihovo neporočanje pa komentiranje. Tako da skoraj vsako jutro jaz raje pogledam od prej stran 24 ur, drugo pa Novo TV, pa Top News. Tako da vsaj 2, 3, 4 strani odprem, da vidim, kako se določena stvar poroča oziroma komentira. Želel bi, da bi se tega zavedali vsi tukaj notri, ker od tega je odvisna naša kvaliteta življenja. Ne bom rekel tako kot cel gospod Damjan, da danes dobro živimo. Danes, ja, dobro živimo, dosti boljše kot naši prejšnji. Res pa je, da bi lahko dosti bolje živeli, če bi v tej Sloveniji bistvo ne bi imeli mafijske države, ki lahko našega predsednika, ki se spomnil že leta 96-97, ko ste bil podpredsednik vlade, kako so vas rušili takrat, bom rekel, umazali, ko ste se mogli boriti, kako so našega državnega svetnika mu vzeli mandat, Francu Kanglerju, kako so mu vzeli mandat, kako so zmanipulirali, kako so imeli 25 obtožnic na sodišču, ne? Pa jih je 22-23 že padlo. Ne? Ampak vem, če naši člani vsemu temu sledijo, kako naša mafijska država, ki upravlja z našimi podsistemi in dejansko pelje medije tako, da zmanipulirajo veliko večino, ki ne čuti tako, kako s temi preživetni komunisti, ampak kaj ostane doma. In zato je volilna udeležba iz vsakih volitev toliko manjša, ker tisti, ki bi, če bi prišli do pravih informacij iz naše strani, bi raje nas volili, oziroma torej nekdanji Demos, ki ni za mene, je bil Demos zbir levih in desnih novih strank. Stare sile kontinuitete pa niso bile nikoli demokratične stranke. In današnje stranke levice, to ni levica v evropskem spolu. Zato prihaja tudi do nesogazov, oziroma do laži med Fajonovo in vsemi temi predstavniki, kar je levice, današnje levice v Sloveniji, ne, so drugače govorijo o Sloveniji, kot kako v Bruslju. In tega bi se morali zavedati, ko se odpre časopis, ko se odpre TV, da se posluša informacija proti informacija, ampak da se ustvari v bistvu neko svoje mnenje, če je naš spektar informacije, ne pa samo neenostransko. To sem hotel dati podarek tudi na to, da ne bomo dezinformirali,
zato ker se potreba z našimi ljudmi na terenu pogovarjati in pogovarjati, kaj je res, kaj je resnica in kaj pa po neku laž. Hvala lepa, gospod Zadel. Gospod Zadel bo verjetno tudi en od kandidatov na prihajajočih volitvah za organe kmetijsko-gozdarske zbornice po liniji pravnih oseb. Naj izkoristim to priložnost, da vas enkrat povabim, da vzamete z maksimalno resnostjo te volitve. Vete, to so za nas, če govorim za Slovensko ljudsko stranko, pa tudi če govorim za slovensko podeželje, kmetijstvo in vse druge, kot je bilo prej rečeno, ki so na podeželju, ki niso samo kmeti ali tisti, ki se ukvarjajo s kmetijstvom ali s turizmom, izjemnega pomena. Res je sicer, da smo mi praktično od ustanovitve kmetijsko-gozdarske zbornice vodili tudi to zbornico in res je, če se malo posejemo s pepelom, kar vsi skupaj z mano na čelu, da smo se tudi imeli veliko nesporazumov v vsem tem času. In zdaj smo nekako uspeli, hvala Bogu, povezati vse te energije, bom rekel, v okviru Slovenske ljudske stranke in tudi širše. Zelo pomembno je, da povabite ljudi, da gredo na te volitve. Pomembno je, da v teh dneh še do 6. oziroma 9. septembra se spodbudi najboljše kandidate, da gredo kandidirati. Veste, da imamo mi tudi sedež Slovenske ljudske stranke v isti stavbi, kot je z zadnje strani, kot je sedež Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. To je organizacija 104 tisoč obveznih članov in številnih pravnih oseb, organizacije z javnimi pooblastili, velikimi možnostmi in izjemno pomembno je, da ta potencial izkoristimo v dobro vseh, ki jim je Kmetijsko-gozdarska zbornica namenjena. Tako da res skušajmo narediti vsak, kar lahko na tem področju. Daj besedo naprej, prosim. Je še kakšno razmišljanje, sicer bomo pa, če ni dodatnih razprav, predlogov, vprašanj, bi se še enkrat res lepo zahvalil vsem uvodničanjem, zahvalil bi se vsem, ki ste sodelovali v razpravi, zahvalil bi se gospodu županu, ki je z nami ostal tu do konca in evo, dajem še besedo, ker bomo očitno se srečevali vsako leto konec avgusta. Izvolite. Lepa hvala. Gledajte, ob zaključku, počeščeni bomo v Ankaranu, če bo to postalo res tradicionalno, da bodo ankaranski dnevi, bi pa ob tem samo eno informacijo in eno razmišljanje. Koncem 80-ih let, pred spremembo družbeno-političnega sistema, so v Ankaranu, prav tukaj, v Adriji, potekali politološki dnevi, ankaranski politološki dnevi, kjer so se odpirale prve resne politične debate na strokovnem političnem nivoju politologov, torej šolenih ljudi, glede bodočega sistema, konfederalizma, federalizma, razpada razstavije osamosvojitvenih razmišljanj in političnih sistemov. Tako da ankaranski politološki dnevi in zborniki, mislim, da jih je bilo 7, potem pa so šli po Sloveniji tudi na druge konce, so tlakovali neko zgodovino političnega pluralizma, katerega pa, to pa moje razmišljanje v tem drugem delu, je bilo v slovenski Istri v preteklosti premalo. Zgodovinske okoliščine tega nesrečnega prostora, ki je sicer čudovit, izkazujejo dejstvo, da so ljudje tukaj dolge desetletja živeli v totalitarnih sistemih. Najbolj groznem seveda fašizmu, potem drugi svetovni vojni, potem pa ona AB, razdelitev tega in pa vojaška oblast na Primorskem, ki je kasneje v teh treh občinah na obali imela zelo zadrt komunističen režim. Torej te obaljne občine so bile zelo vojaško politično vodene tudi kasneje in to je pripeljalo v 90-ih letih, torej 91-ih naprej, dejstvo, da se tu ni uspelo vzpostaviti političnega pluralizma kot drugod po Sloveniji. Lokalne volitve v teh
občinah so tako rekoč imele kontinuiteto istih strank še desetletje naprej in to dejstvo se danes še zmeraj pozna. Ta prostor potrebuje tudi politične opcije desno od sredine in prepričan sem, da z takim razmišljanjem, da bi Ljudska stranka imela redno v Ankaranu svoja tematska srečanja, bi bila prava pot k pomoči oblikovanja političnega pluralizma v slovenski Istri. Za ključno misel pa, tako kot je potrebno to v slovenski Istri, je nujno potrebno, da je prisotnost političnih opcij z področja stranke in zelenih, kot je bila danes predstavljena, zastopljena tudi v slovenskem parlamentu. To, da ta opcija manjka, je slabo za slovenski narod, ne zgolj za slovenski pluralističen političen prostor. Jaz sem prepričan, da boste z vstopom v državni parlament uspešni. Jaz se tega veselim. Jaz nisem član vaše stranke, vendar sem simpatizer vseh tistih, ki dobro razmišljajo, ki imajo pred seboj tudi podeželskega človeka in ki imajo seveda Slovencev v srcu. Lepa hvala, da ste danes tukaj in da izrazite uspeh vam želim na volitvah. Hvala lepa, gospod župan. Zaključno besedo bi pa dal Primož Jelšo, da bo na kratko predstavil jutrišnji posvet o demografiji. Izvolim. Hvala lepa, predsednik. Res zelo na kratko. Prvo, čestitke za organizacijo tega posveta in tudi za mnogo stvari, ki smo jih danes videli, slišali, tudi za vse ostale prispevke. Ne izkoristim to priložnost, da vas povabimo vse skupaj na jutrišnji posvet, kajti ta bolj strokovni del, ki smo ga zdaj v zadnji uri pa pol poslušali, enostavno manjka tudi v Sloveniji, pa ne samo v političnem prostoru. Generalno smo se nehali pogovarjati, malo bolj tudi strokovno. Jutrišnji posvet z naslovom demografske spremembe v Sloveniji sigurno naslavlja eno zelo pomembno temo, ki ni najbolj, bom tako rekel, ne dosega najbolj tistih top naslov v medijih, pa bi jo mogla, ker je velik problem. Imamo zelo dober nabor govorcev, med drugim predsednika državnega sveta, gospoda Koščca, predsednika ZDUS-a, gospoda Sušnika, novo predsednico Mladinskega sveta Slovenije, gospod Fortuna, pridružila se nam bo evropski poslanec Franc Bogovič in pa državna sekretarka magistra Monika Kirkuš-Rojs. Mislim, da bo posvet zlasti, ker bo iz njega tudi narejen en zbornik in ga bomo poskušali dati tistim ključnim odločevalcem, ki se znotraj tega področja ukvarjajo. Mislim, da bo sigurno uspešen, ker imamo veliko zapovedati oziroma imate veliko zapovedati. Mi smo reči, da je tudi ta posvet en prvih projektov, pri katerem sodelujemo z Wilfred Martens Centrom za evropske študije iz Bruslja. To je, mislim, da največja evropska fundacija, ki mislim, da je celo deseta največja svetovna fundacija, ki pomaga organizirati takšne dogodke. To je prvi naš dogodek z njimi, ker smo lansko leto postavili polnopravni član, sem pa skoraj pripričan, da nam bo zadnji. Torej, še enkrat vabljeni in ne bo sam tega strokovnega dela, kasneje bo tudi nekoliko družabno srečanje. Jutri se začne vse skupaj ob eni uri, kot pa že bilo prej pomenjeno, kdo pa ima čas, se pa lahko komu tudi danes nam pridruži na eni pijači, ker je ravno bolj res dan. Hvala lepo. Hvala lepa. Primo skoči, vsi lepo vabljeni na jutrišnji celoten program. Če je slučajno, ko ima namen domov, pa bi rad tu ostal, mislim, da sta še ena, dve postelji, ki jih je možno še dobiti tukaj. Suzana, so še kakšna oznanina? Ni drugega. Torej, če je kakšno tudi dodatno vprašanje še za
Glede organizacije se lahko slišimo kasneje. Ob 9 je tu zunaj večerja. Zdaj se pa s tem pa tudi zaključujem današnji večer. Še enkrat se zahvaljujem vsem uvodničarjem, vsem sodelujočim. Sem zelo vesel, da mislim, da smo zelo uspešno začeli to dvodnevno srečanje tukaj v Ankaranu. Še enkrat, morda je kdo od vas danes prvič slišal o teh novih prizadevanjih za eno široko povezovalno opcijo, ki želi povezati se tiste, ki imajo nekaj za ponuditi v slovenskem prostoru, pa bi samostojno to težko naredili. Poglejte, morda je pri komu dvom. Jaz sem prepričan, da je vsakršen dvom odveč. In kot nekdo, ki je bil v času osamosvajanja pravzaprav najmlajši član najožje skupine Demosa in ko vem, da smo sprejemali velike in težke odločitve, ker smo pa neomajno verjeli, smo po teh ciljih tudi uspeli, verjamem, da lahko danes Slovenska ljudska stranka, Nova ljudska stranka, Zeleni Slovenija, številne druge stranke, skupine, ugledni posamezniki, ponudimo Sloveniji eno novo ponudbo. Ob spoštovanju vseh tistih, ki so že danes, ki so potrebne in pomembne, da ponudimo tudi možnost sodelovanja, da bo tudi nekaj več te povezovalne energije v slovenskem prostoru in s tem zaključujem današnji večer. Dober tek, Bog požegnaj vsem na večeri in se vidimo na večeri in potem na jutrišnjem programu. Hvala lepa. Ja, jaz moram reči, da sem vesel, da nam je pravzaprav uspelo, ne, skupaj. Velike stvari seveda so zahtevne, niso preproste. Zelo veliko pogovorov je bilo, daleč od oči javnosti. Čutilo se je, da potrebujemo neko novo ponudbo, da obstajajo številni posamezniki skupine stranke, ki vsak za sebe ima neko pomembno osebino, zastopa eno pomembno ciljno populacijo. Recimo Slovenska ljudska stranka še posebno zastopa slovensko podeželje, slovenske kmete in druge ljudi na podeželju. In odkar nas ni v slovenskem parlamentu, se čuti ta manko v slovenskem parlamentu. Odkar ni Zelenih Slovenije v slovenskem parlamentu, se čuti ta manko, ko gre za naravovarstvene teme. Ko ni nekaterih drugih posameznikov uglednih, ki recimo imajo zelo jasna stališča do prihodnosti, do varnostnih vprašanj, do vprašanja vrednot evropske civilizacije, se prav tako čuti, da manjkajo. In vsak posameznik, glede na naš volilni sistem, ima minimalne možnosti te stranke, skupine in posamezniki. Ta skupna platforma pa ima, daje veliko prednost, da pravzaprav vsak lahko uspe z enim, dvema, tremi, štirimi kandidati.
In ko sem razmišljal, kaj pravzaprav, ko smo se pogovarjali, bi bil naš skupni nek temelj, nek presek, nek minimalni skupni imenovalec, bi jaz za sebe, drugi bojo povedali tudi svoje stvari, jaz bi za sebe rekel, to je slovenska ustava in ZKP, zdrava kmečka pamet. Pravi, če je slovenska ustava pa zdrava kmečka pamet, potem je to tisto, kar mislim, da je lahko en temelj ene zelo uspešne zgodbe povezovanja različnih strank skupine posameznikov. Zdaj, gospoda Petruša, danes ni bilo, povedali ste na začetku, da pač dokler je v tej funkciji svetovalca predsednika države, da pač ne more hoditi na stranke, što zadeve, glede na to, da je to bil v bistvu razširjeno vse razširjeno do odbora, ampak kot ste rekli, podpira v bistvu ta projekt. Doktor Petrič mi je danes potrdil, da v celoti podpira ta projekt, v celoti, prav tako mi je to potrdil Andrej Šter. Lahko pa povem, da ta imena, tako strank skupin kot posameznikov, niso dokončna in da se številni drugi tudi razmišljajo o tej možnosti, da pravzaprav se je kar čutilo nekaj časa, ali bo nekaj nastalo. Jaz bi rad izredno povedal, da Slovenska ljudska stranka je seveda zelo dobro organizirana, močna na terenu, ampak jaz sebe ne vidim kot nekoga, ki bi rekel, je pa nosilec za vsega tega. Jaz sebe vidim bolj kot koordinator. V nekem sodelovanju po vsem enakovrednih strank skupin in posameznikov, ponudili smo to možnost in sem izjemno vesel teh odzivov. Eno provokativno mogoče vprašanje, če lahko, če bo gospa Aleksandra Pivec zapustila Desus, to se bo posebno vrednosti zgodilo, da bi jo kandidirala, potem so pač na kompromisno varianta prišla. Mogoče vidite, da bi ona tudi lahko Seveda, jaz sem tudi že javno to povedal, da seveda predpostavljamo, da bo uspešno odgovorila na te očitke, posebno glede teh sredstev in tako naprej. In v te predpostavke je seveda dobrodošlo tako kot posamezno, kot mora biti z novo stranko, če jo bo ustanovila. In z ljudmi, ki so ji ali pa ji bodo ostali zvesti v primeru, da ne bo več videla prihodnosti v Desusu. Je še kdo drugi, recimo, se samo govori se pač o gospodu Šrotu iz Celja, gospodu Kangra, ki je danes tudi zeleni, je še tega druga stranka, ki je mogoče samo znotraj koalicije, ki jo bi vidite v očetku. Dajte, ni nobena skrivnost, da smo se pogovarjali z nekim obojestranskim interesom, tako z SMC-em, z gospodom Počivavškom. Nekateri so me včeraj me nekdo vprašal, kaj pa Nova Slovenija. Ne? Jaz sem rekel, seveda, če bi Nova Slovenija videla sebe tudi v takem krogu, je jasno, da bi bila to najmočnejši del tega kroga, tega bloka, na nek način nosilni del in da z njimi bi pa recimo ta blok se lahko celo kandidiral za relativno večino na parlamentarnih volitvah. Tako da mi smo tu popolnoma odprti in kot ste lahko tudi danes videli, se držimo te sintagme, da se je treba imeti dobro, biti odprt, da se mogli ljudje počutiti dobro. Tu prihajajo župani, ki niso naši člani, so bili danes z nami tukaj in jaz sem prepričan, da bo še marsikatero močno ime pozitivno presenečenje tega sodelovanja, ne bi pa ničesar prejudiciral, se pravi, vse je odprto. Kaj pa, mogoče še počuš, kako je prišlo do tega sodelovanja, zdaj je v bistvu vi ste že en poskus je bil sicer narejen pri evropskih volitvah, tam nič skozi, ta bo tokrat uspešen po vašem celu. Poglejte, kar je bilo, je bilo. Jaz pravim, da politike in čustev ne smeš mešati skupaj. Tudi kar se je potem na evropskih volitvah zgodilo, mislim, da smo dobili odličen rezultat, ki je v bistvu, lahko rečemo, v slovenski politiki celo utrdil naš položaj in dal marsikomu vedeti, da nismo priplavali po juhi in da na nas lahko seveda volivke in volivci še kako računajo. Se pa seveda vedno smo bila tako z gospodom Podobnikom v kontaktu, se pogovarjala. Moram povedati, da se pogovarjam tudi z več drugimi ljudmi, tudi z gospodom Lebodom, tudi s, bom rekel, s strankami leve sredine se pogovarjam. Jaz imam danes in zaenkrat samo mandat izvršilnega odbora Zelenih Slovenije, da seveda nadaljujem pogajanje in priprave na volitve, ki bodo seveda nekako tudi vlogo Zelenih Slovenije upoštevale kot enakopravnega partnera, torej bomo politična stranka te koalicije. Sami pa veste, ko sem že izstopil iz SDS-a,
sem večkrat rekel, da si želim, da bi v Sloveniji nastajale koalicijske liste strank, ljudi, združen, sindikatov, ki ne bi gradile zidov, katerih je v slovenski politiki že itak preveč, ampak mostove. In tukaj lahko tudi zeleni in mi kot, bom rekel, tudi mlajša generacija močno pripomoremo, pa ne samo zdaj na podeželju ali na nekih statističnih enotah, ampak prav v vseh statističnih enotah. Ja, to je zanimivo, mislim, to je verjetno zelo, isto bi rekel, zanimiva, moderna kombinacija SLS, Slovenska stranka in SLS, to je pravzaprav. Seveda, mi imamo zeleno barvo in veste, da imamo še nekatere druge barve in je bilo kar nekaj dilem, da bi so nam dajali spodbude, da bi malo spremenili to stvar. Jaz osebno s kolegi vztrajam na zeleni barvi v prepričanju, da je povezava ljudi s podeželja in ljudi, ki so neposredno okoljevarstveno organizirani, da je to prihodnost. A ne, če govorimo recimo o zdravi hrani, o pitni vodi, o čistem zraku. To so elementi kakovosti življenja. In to je najbolj naravno zavezništvo in jaz trdno verjamem, čeprav kot je bilo rečeno, seveda bodo še številni pogovori, jaz sem prepričan, da bo uspešno dogovarjanje in še bolj uspešen rezultat. Mislite pa, da ne bo nekega ljubosumja, če bo ta blok nastajal oziroma prišel na volitve pri največji stranki na desni sredini? Jaz mislim, da je zelen program na strankarski in če bo program Zelenih Slovenije vključen v programe vseh strank, smo že tako ali tako zmagali, tudi če ne zmagamo, molite, ampak nam se gre za program, neke tiste delitve levo, desno. Jaz bom tako rekel, jaz pravim, da program Zelenih je na strankarski in zdaj govoriti, da zeleni so levi ali pa desni, veste, jaz poznam in tudi v naši bazi članstva in danes lahko rečemo, da v našem dan imamo 54 aktivnih odborov Zelenih Slovenije po Sloveniji in jaz vsem povem tudi, ko imamo kakšno ideološko temo, nikoli se ne bomo 100% strinjali vsem. Važno pa je, da se strinjamo v tistih 10 točkah, zdaj v dveh je že bilo govora, zagotovo pa se vidi ta manko tako zelenih in po ljudske stranke v tem, da kaj se dogaja na politiki do okoljskega resorja in pa seveda sami tudi vidimo beg mladih z podeželja v urbana središča, ker enostavno perspektive za razvoj ni in tukaj smo že vsi, ako rečemo, ustavno gledano diskriminirani. Mene ne skrbi, da to, kot je dorečeno, ni nobena skrivnost, mi podpiramo to vlado, konec koncu imamo dva državna sekretarja, hkrati pa tudi povemo, ko se ne strinjamo, ne, ko se nam zdi, da je kakšno stvar v nasprotju z ZKP-em, zdravo kmečko pametjo. Naprimer, tak primer, ne, ob tem, ko zelo podpiramo vlado pri COVID aktivnosti, ko ocenjujemo, da je odlično peljala večino aktivnosti, se nam zdi popolnoma nesprejemljivo in nepotrebno, da se je zdaj v konkretnem primeru prihoda iz Slovenije, konkretno iz Hrvaške, odločilo, da tudi tisti, kljub temu, da so vedeli, da prihaja ta karantena, da če so, se niso držali pravočasnega prihoda v Slovenijo, da bodo dobili 80% plačilo nadomestila, če bodo ostali doma. A ne, ker potem se ljudje, ki se držijo pravil in ki živijo od svojega dela, sprašujejo, čakaj, a za njih pa to ne velja. Se pravi, meni se zdi pomembno, da se je to dosledno, moram pa reči, da kot rečeno v večini primerov podpiramo delovanje te vlade in smo zelo veseli, da dobro kaže, da bomo lahko predstavljali pomembno politično silo, ki bo tudi tiste detajle, ki so pač napačni, v tem trenutku, ki bomo lahko usmerili pravo smer. Ja, samo to bi rad dodal. Poglejte, Zeleni Slovenije v osnovi v nekaterih temah se zagotovo ne strinjamo z vlado. Poglejte, samo okoljski resor, omejevanje družbe, zdaj izkoriščanje te krizne situacije za, bomo rekli, malo tudi grobe posege v okolje in še bi lahko našteval. Tukaj se zagotovo ne strinjamo, ampak bi pa rad upozoril, poglejte, mesec ni nazaj smo v državni zbor vložili peticijo Zdrava, čista, pitna voda za vse državljanke in državljani. In dobili smo odgovor, sprejel nas je predsednik državnega zbora gospod Zorčič, dobili smo tudi odgovor vlade, da bo to gradivo obravnavano na vsej vladi Republike Slovenije. In kaj bi lahko mi v tem trenutku kot zunaj parlamentarna stranka iztržili več? Po drugi strani pa sami pogledajte, nekateri govorijo, da zeleni, da to levica in tako naprej. Poglejte, saj
Marjan Šarec je bil na oblasti, bil je predsednik vlade, pa je v bistvu nekako levica zrušila levo vlado, tako da zdaj nam nekaj očitati, koga, kaj in zakaj podpiramo, je malo deplasirano in nekorektno. Če pa kdo pač se malo podelal v hlače in se, bom rekel, umaknil odgovornosti, zeleni pravimo, da bomo šli v kakršnokoli vlado, ki bo, ker mi ne gremo na volitve za to, da smo v parlamentu pa nekaj se handlamo danes tako jutri drugače, ampak prevzeli bomo odgovornost, želimo okoljski resor in od tega ne odstopamo. Mogoče samo še eno, samo še na kratko, mislite, da bo volitve redne ali izredne, oziroma da bo ta vlada zdržala na na pač dinamiko politično, ki smo torej, pričali. Ne glede na to, da sem prepričan, da niti se ne skuša skriti silne ambicije, da bi se vlado zrušilo, je moja ocena, da je vsaj 80% verjetnosti, da bo vlada zdržala do konca oziroma do zaključka vodenja Evropske unije, se pravi ob koncu prihodnjega leta in da bodo volitve morda nekaj mesecev pred rokom, ampak ob začetku leta 2022, ne glede na to, tudi če bi bile predčasne, bomo pa tem pristopom, ki ga imamo zdaj v celoti pripravljeni. Tudi mi že kot Zeleni Slovenije smo v bistvu, ko je padla vlada, imeli 88 okrajev pokritih, pa se še nismo z nikomer pogovarjali v strateškem sodelovanju, tudi na prejšnjih parlamentarnih volitvah so na listi Zeleni Slovenije pod nami kandidirale še 4 druge stranke, gibanja, organizacije in lahko povem, da mi bomo pripravljeni, jaz sem prepričan. Je pa dejstvo, da tudi samo ocenjujem, da volitve bodo mogoče nekaj tednov prej, ampak v letu 2022. Dobro, vse dobro, želim pa lepa. Pa, hvala lepa. Pa. Če je Kamler, je pozor? Ja. Pošti zelo, ker jaz, ne. Da ne bo kaj na roke. A ja. Če bo pa jasno, ne znam. Znam, ne bo mislo. Vrej, da tam naročil ne povejo, kje okay, je ta soba. Vredo, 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 vse ni problem. Ja. Se vidimo zdaj, ne? Kako se vidimo?